Ok, živijo, jaz sem Neža, dobrodošli v današnji epizodi Double Purpose podcasta. Z mano je danes Miroš Kvarc, pionir v ekološki leseno-skeletni gradnji, oče, partner in v bistvu me danes zanima, kdo si, poleg teh nazivov, ki jih imaš. Tako da, kdo si, Miro? Zanimivo je, kdo sem. Ali se ljudje sploh znamo vprašati, kdo v končni fazi smo? Ali smo tisto, kar mislimo, da smo? Ali sem jaz zdaj ime, priimek, moji uspehi, moji neuspehi? A sem jaz zdaj to? Seveda mi je ime tako, kot mi je oče dal ime. Pišem se tako, kot se je pisal on in tako naprej. Vsak od nas. Je pa zanimivo to, da ali se znamo postaviti v razmišljanje, da sem jaz vsi moji predniki za nazaj. Od prvega, za katerega sicer ne vem, kdo je, ampak je cela moja veja je kot en žark svetlobe, cela tvoja veja je kot nek žark svetlobe. In ko ni več potomca, ta žark ugasne. Ali smo sposobni gledati na ta način? Ali smo, bomo rekel, sposobni samo razmišljati, kaj je prav, pa kaj je narobe, pa zakaj se imamo slabo, pa zakaj smo stalno v problemih in tako dalje, ali smo pripravljeni iti malo ven iz tega. Da nekako izstopimo iz tega, da smo pod vplivom teh oznak, ko so nam dane v smislu, ko sva začela. Dejansko, bom rekel, človek premalo razmišlja o tem, kdo on v končni fazi je. Mi se ukvarjamo na tej osnovi, ali smo vesoljci ali nismo vesoljci. Če smo sredi vesolja, potem smo verjetno tudi vesoljci. Mislim, ampak je cela zgodba relativno nebistvena. Bolj je pomembno, bom rekel, da spoznamo sebe, da spoznamo pač svoje občutke, da razumemo, da se več ali manj sekiramo zaradi neumnosti. Imamo probleme, ki ali si jih ustvarimo sami, ali nam jih pa ustvari nekdo drug. Dejansko imamo probleme z odnosi, če dobro tako pomisliš. Se pravi, imaš problem v službi, se pravi, imaš nek odnos tam kaj za razrešiti. Problem s partnerjem, spet odnos. Z otroci, odnos. Tako. In ko naletimo na nek problem, ponavadi mogoče se zavedamo ali pa ne, ker je zdaj tudi težko, če bi midva zdaj sam se pogovarjala med sabo, bi lahko stvari definirala in bi pač rekla, pri tebi v tem trenutku je bilo tako, pri meni je bilo v tem trenutku tako. Zdaj, če pa posluša to več ljudi, ima pa vsak svoj pogled na neko situacijo, se lahko z njo strinja ali se pač ne strinja, kar je relativno nepomembno ali pa zelo pomembno. Odvisen je, kako ta človek po katerih prepričanjih on to gleda, zdaj. Tako. In zdaj bom rekel, ko gledamo ta prepričanja, imamo seveda pozitivna prepričanja in imamo negativna prepričanja. Nekateri pač rečejo, jaz sem jaz, vse ostalo je tisto, kar je okrog mene, je seveda del mene, je neka nalepka na mene, ki me pač označuje, in zdaj eden mi je napopil tako, en drug mi je pač napopil eno drugo, za tega sem tak, za onega sem pač drugačen, za enega sem dober, za enega sem slab.
Ampak to še vedno nisem jaz. Nisi. Jaz vse, bom rekel, imam pa lahko svoj nižji jaz ali pa svoj višji jaz. Lahko imam, se pravi, nižji jaz so neka negativna čustva, nek višji jaz so pozitivna čustva. Se pravi, in zdaj, če je spet odvisen od tega, Se pravi, če malo samo tako, ne, se pravi, neka negativna čustva, če greva po tej lestvici, a ne, bi rekla recimo nek mogoče občutek sramu, manj vrednosti, take stvari, pa greva v višji jaz, občutek hvaležnosti, čista ljubezen, sprejemanje. ko. Vedno bom rekel, lahko si pa nevtralen. In dejansko, če želiš ti iz enega problema stopiti ven, moraš v bistvu priti v nevtralnost. Moraš se potruditi, da ne obstojaš. Se pravi, ti, daj, če vzamemo to, zanimivo je, naprimer, da pač imamo ničlo, ne, se pravi nula, kaj je nič, a ne? Če nič ne vidim, nič ne slišim, nič ne otipam, kaj zdaj to pomeni, da ne obstaja? Ne? Ali samo, da ti nisi dovzeten za to? Tako. Ti o tej stvari morda razmišljaš, da ne obstaja. Jaz razmišljam, da obstaja. Torej, kaj je zdaj res in kaj zdaj ni res, a ne? In bolj, ko se v to poglabljaš, bom rekel, bolj prihajaš do tega, da je svet na eni strani, bom rekel, materija. Se pravi, midva sva tukaj, lahko otipava, lahko vidiva, lahko slišiva, seveda pač vse prav deluje. 3D svet. Imava pač nek svet in ta svet dojemava tako, kot ga dojemava. Dojemava ga pa v bistvu ščuti in pol noter, kaj bo zdaj naredil najin živčni sistem pa A mogoče... Tako, midva, bom rekel, na podlagi tega najinega dojemanja, bom rekel, vse delava predstave. In jaz, ko sem se pač malo hotel to poglabljati, sem pač tako rekel in zdaj tukaj pustimo zdaj, kaj je znanost prav, se pravi znanost sigurno prav, če dokaže neke stvari, potem pač te stvari v materiji obstajajo. Ampak kaj je pa zdaj, se pravi, če imamo materialni svet, pa se pravi, to naša materija. Zdaj imamo na drugi strani nek duhovni svet, v katerega pač eden verjame, drug ne verjame in tako dalje, ampak dejstvo je, da po moje bi rad srečal človeka, ki bi lahko, ne vem, na kakšen način potrdil, da tega sveta ni. Ja, kako ne moramo ga prijeti, ne moramo ga, vsak ga lahko piše drugače. Se pravi, če midva zdaj nekaj v materialnem svetu hočeva definirati, brez težav, mislim, lažje definirava. Lažje definirava, pa recimo vsak bo videl, da je to mikrofon. Vsak bo videl, da to je dejstvo, a ne? Če greva pa zdaj v nek duhovni svet, je pa za vsakega drugače. Je pa to drugače, ne? Ampak zanimivo je, ne, da tudi v materialnem svetu moramo mi vse stvari definirati. To je zanimivo. To, po moje, ljudje se premalo tega zavedajo, ne? Se pravi, ko mi neko stvar zdefiniramo, je taka in jo tako tudi gledamo, ne? Ampak zdaj, če pride nekaj novega. Nek primer, na primer. Ne vem, nekdo je, midva zdaj ene stvari ne poznava. In zdaj ti jaz o tej stvari razlagam. In ti si lahko pač, lahko mi verjameš ali pa ne. Naprimer, zdaj kaj bi dal za primer,
Jaz da to mogoče malo lažje razumem, naprimer se probam postaviti v eno drugo obdobje. 500 let nazaj. Živiš tam na eni kmetiji, poznaš 10 kilometrov okrog tiste kmetije, del niti ne greš, ker enostavno je preveč navaren ali kakorkoli že. Ampak do tebe pa prihajajo popotniki. Neki ljudje pa hodijo. Tudi danes. Pač eni več potujejo, eni manj potujejo, eni sploh ne potujejo in tako dalje. No, ampak naprimer, in zdaj ti poznaš tiste živali, ki so v tvojem okolju. In zdaj popotnik pride k tebi in reče, škva, jaz sem pa videl žival, ki je taka kot krava, ampak ima tak dolg krivc. In isto je danes, se pravi, ti lahko nekomu pač nekaj poveš in ker on tega še ni videl, ker to, mislim, zdaj lahko verjame, lahko pa ne verjame. Niti pač predstavljati si ne zna, ker še ni videl. Težko si predstavljati. Ja. In seveda pač do tega zavzame neko stališče. Tako je. In pol se lahko pač vprašamo takoj, ali je njegovo stališče pravilno ali pa napačno. Ampak dejstvo je, da bom rekel, nobena stvar ni absolutno pravilna in absolutno napačna, nobena stvar ni absolutno dobra in absolutno slaba. Taka stvar je za nekaj dobra in za nekaj slaba. Zdaj, a ti veš, zakaj je slaba ali pa veš, zakaj je dobra, a vidiš samo eno plat kovanca ali pač vidiš obe plati, pa seveda vprašanje za posameznika. Če bi mi zdaj, ne vem, pogledali en kovanc, da ti jaz pa kovanc zdaj poznaš, veš, da je na eni strani številka, na drugi strani je pač neka slika. Ampak, če bi ga prvič v lifeu videla, ali pa nasploh ljudje, ki se, bom rekel, kregamo med sabo, jaz gledam številko, iste stvari, ti gledaš sliko, iste stvari in midva se kregava. Kregava, midva se lahko tudi pobijava. Ker enostavno moraš ti meni verjeti, jaz moram tebi, jaz trdim in jaz imam prav. Ti trdiš in ti imaš prav. Mi da imamo oba dva prav, ampak se mora pač tebi. Ne dopuščamo tega prostora, da bi bil, da je pač lahko vsak unikaten in da pač res vidimo stvari z različnih kotov. Tlej bi mogoče dala ta primer. V tem času izobraževanja naš predavatelj enkrat podal sliko in je bila 8 na sliki. In ta 8 je bila pač, recimo tukaj na eni točki, pa so bili ljudje na gori, vsak na eni strani. In eden je bil pač matematik in je rekel, to je število 8. In tako drug je bil bolj, recimo v energijskih sferah in rekel, ne, to je znak za infinity. Pol tretji je bil, pa je rekel, pa je bil že malo bolj oddaljen, pa tu je neka pot zavita. In že v bistvu isto stvar gledajo na različnih točkah, kot smo mi, v bistvu nekako na nekih različnih stopnjah življenja. In pa res, drugače vidiš, in ni tako odprt, bi rekla, da prostor, da fajn bi bilo, da je tako odprt prostor, da sprejmemo različna mnenja in da v bistvu vidimo, da ni potrebe po nekih konfliktih, ampak da če eno situacijo, eno karkoli znaš izobjeti iz večjih vidikov, je to sam benefit za vse, ker znaš celostno videti to. Jaz to gledam na ta način, da enostavno pač rečem, na sredini je nula. Nula je nula. Nula ni ne ja, ne. Nula je pač nekaj neutralnega. In potem tudi, ko gledamo števila, imamo pol nulo in imamo pozitivna števila in imamo negativna števila. In imamo 9 števil. Imamo 0 plus 9 števil. Vseh skupaj zdaj 10. In imamo 0 in spet v minus 9 števil in pol ta števila ponavljamo. Ampak zdaj bom rekel, da ne bomo preveč filozofirala, bi zadevo odpeljal na ta način, da moje prepričanje, če nisem prepričan v nič, prav ne pustim, ne dovolim si imeti mnenja, potem sem pač v nuli.
V nevtralnem stanju. v nevtralnem stanju. Ja? Nimam mnenja. Ja? Nimaš mnenja in čustveno ne interpretiraš. Tako. Čim nimam mnenja, tudi nimam čustev, Okay. ker jih ne morem imeti. Jaz šele, ko se postavim na eno stran, stopam v čustvo in to je zdaj, bom rekel, človek je seveda čustveno bitje. Tudi živali so, na primer, čustvena bitja. V glavnem, in gledam, se pravi, čim stopiš v enko, se pravi, pa zdaj rečeva, da si stopil na pozitivno stran in si lahko na enki, dvojki, pa vse do devetke. Tvoje prepričanje, bolj, ko si prepričan, bolj greš v 9. Bolj, ko si v neki prepričan, bolj pozitivna čustva boš razvil? Zdaj je zgodba taka, a ne? Če si zdaj, ti si v neki prepričan. Ja. A je zdaj to pozitivno ali negativno? Dajva najti en primer. Se mi zdi, da bi bil tle dober en primer. V redu. Kaj bi dala sem tako? res Ne tako, da ne govoriva tako abstraktno, da bo lažje razumeti. Tako, ja. Se pravi, ti si prepričana, da je nekaj zate dober. Nekdo te je prepričal. Rečva recimo, da sem jaz prepričana, da je zame limonada dobra. Tako. In bolj, ko si prepričana, pa vse ti dokazuje. Ti piješ limonado, dobro se počutiš, vse je kul, ni da ni. In seveda tvoje prepričanje gre proti 9. Se pravi, jaz pridem k tebi na obisk in me prepričaš, da ne spijem to limonado. Ker je zame zdaj to že absolutna resnica, da je limonada dobra. Jaz, ki pa, ne vem, imam pa drugačen sistem vseb, pa mogoče to na koncu ne vidim tako. In sva midva lahko v končni fazi že v nekem sporu. In bolj, ko sva prepričana vsako svojo zgodbo, bolj, ko sva v 9, večji problem. Vsako svoji 9. Vsako svoji. In ko želi človek sam sebe, bom rekel, na nek način ozdraviti, mora ozdraviti svoje prepričanje. In svoja prepričanja je relativno težko zdraviti. Zaradi tega, ker, bom rekel, je to približno tako, ti iščeš rešitev za nek svoj problem, hkrati si pa ti del problema. In naprimer, ti, ki imaš v Excelu 3 celice rešitev, pa nekaj deliš in, bom rekel, daš v eno od teh 2 rešitev, ti on napiše error, ker ne gre. Iz tega zornega kota, bom rekel, je hec o tem, da ljudje lažje najdemo rešitev, če nam jo nekdo drug pove, kakor če jo najdemo sami. Če pride zunaj nas, a ne Če pride zunaj nas, a ne. Če pa smo se sposobni iz te 9 postaviti v 0, in potem poiskati to rešitev, pa ona pride sama od sebe. In to je, bom rekel, nasploh težava, ker se skozi generacije neki koncepti razmišljanja pri človeku vlečajo, a ne? In vsaka generacija ima možnost to prekiniti, seveda je pa vprašanje, ali to lahko pač stori. Dejansko prekiniti generacijski vzorec. Recimo, tle bi dala kot primer tako, a ne tako, to se vleče generacije, pa narodnosti, po moje, tle vse. Prav, fantki ne smejo jokati, ne. Se pravi, ti si pa res fantak, a ne, ti pa ne boš jokal. In tle, v bistvu, na dolgi rok naredimo več škode, kot koristi, ker imamo danes, a ne,
recimo temu odrasle moške, ki ne znajo izražati svojih čustev, Ja. pa mogoče to izvira iz tega prepričanja, pa vse fantje ne smejo jokati. Tako. To so, bom rekel, neki koncepti razmišljanja, ki se seveda vlečejo in delajo v človeku pač neke probleme, ampak dejansko vsak problem, ki ga ti imaš v življenju, je možnost za rešitev. Se pravi, če nimaš problemov, da si life zgradil in da razumeš, da ne rabiš imeti problemov, ja? Potem veš, da problemi obstajajo, ker če greš v zgodbo, da rečeš, ni problemov, pol je, kot da si odprl omaro, dal problem noter, to večina ljudi počne, zapre to omaro in čaka, kdaj se bo omara odprla, in ponavadi se odpre takrat, ko so že problemi in problemi in problemi. Na probleme. In pol se še omara odpre in pol, bom rekel, Eksplodira dobesedno. Ne? Tako da teh problemov ni fajn, bom rekel, spravljati v omaro. Vsak problem, ki pride, bi ga mogel človek rešiti takoj. Takoj. Zajebil sem. Naredil sem narobe. Se opravičujem, ker enostavno, če si ti nekaj naredil narobe, zato ker nisi razumel, kako je prav. Ne? In zdaj, ko gledamo majhne otroke, nekaj naredijo narobe in ne vem, on gre pogledat, kva se z ono lužo dogaja in pač skače po tisti luži in on ugotavlja, kva se dogaja. Ne? Ampak starš pa že razume, da ima on zdaj probleme, otrok bo moker, prehladil se bo, preoblet se bo mogel, to moramo, on producira problem. Otrok jih nima. Ja. In ko on sproducira v svojih mislih te probleme, jih butne otroku. In tle nastane ta prepričanje pa generacijski vzor. In zdaj otrok je pa zanimiv, a ne? Se pravi, ljudje se različno odzivamo na problem. Hodila sem sam še to tlele reči, kar si prej rekel, da pač ti dejansko ne veš, a ne? Se pravi, jaz bi rekla, da vsak na uni stopni zavedanja, ki je, se trudi delati najboljše. Veš, to je njegova stopnja trenutno. Absolutno se strinjam. In zaradi tega, bom rekel, imamo mi ljudje že en osnoven problem, ker smo na različnih stopnjah. Mislimo pa, da smo na istih. Ne? In naprimer nekdo, ki se je, ne vem kaj, nekaj se je naučil, izobrazil se je v eni stvari in mu je to že toliko simpel, on to živi, on to razume, on to v vsakem trenutku ponotrani in pol pride nekdo, ki pa tega ne pozna, ne razume, prvič se sreča s tem, ne? Ampak on smatra, da je mu že vse jasno. Če mu bo povedal 3 stvari, pač saj sem mu povedal, saj kaj pa je zdaj tukaj nelogičnega. Ne? In on se ne upa reči, meni pa ni jasen, ker če bo rekel, da mu ni jasen, ma lahko pač privzgojeno, zdaj bom pa glup, zdaj bom pa pokazal, da nimam pojma. Ne, se pravi, me bojo že popredalčkali v neko zame negativno zgodbo. In je rajš tiha. In zdaj dva komunicirata na popolnoma različnih nivojih. In ta bo trdil stalno, da mu je vse jasno. Ta bo stalno kazal, da mu je vse jasno. V bistvu mu pa ni čist. Ja, ko bo pa ratu problem, bo pa ta rekel, ti si me zavedel.
A zastopaš štabo, rekel, jaz te pač nisem, vse sem ti vse razložil. Ja. Vse sem ti napisal, vse sem ti narisal. Ja? Ti pa še Ti vedno. pa še vedno ne razumeš. Zdaj si v šolo hodil. Ja. In tako dalje. A ne? In tukaj imamo, bom rekel, en blazen problem v tej komunikaciji in ne moramo soditi, kdo je zdaj tukaj. Seveda imamo zakonodajo. Imamo, tako da se, če delamo zdaj po nekih pravilih, smo dokaj varni na teh pravilih. A ne? Težava je pa v tem, a ne, da ki se čuti upeharjenega, on ni upeharjen. On čuti, da je upeharjen. A se zastopamo, ne? Mi da imamo materijo, jaz pravim, duhovnost je antimaterija materije. Se pravi, moje misli niso materija. Ja. A je zdaj antimaterija prava beseda, meni dol visi. Važno je, da se mi dva zastopamo. Zdaj, če znanost to drugače, bom rekel, opredeli, pač ne opredeli. Kakorkoli vsak po svoje. Ampak jaz gledam, bom rekel, misli kot antimaterijo. In ti si nekaj domišljaš. Antimaterijo, ki pa lahko sprovocirajo. Ne, konkretno so tvoje misli povezane z materijo. Ti si najprej nekaj zamisliš in dokler gruntaš, pa rečeš, ja, pa se da, pa vse ti klapa. Tebi vse klapa. Ja, ampak pa pejt, pa to naredi. Ja. Doskrat, ne vem, jaz razmišljam določene stvari, pa jih pa hočem napisati. Čisto druga zgodba. Je že čisto drugače. Moram drugače definirati. Ljudje v mojih mislih je vse lažje. Ker ti sebe noter, ti točno veš, a ne? Razumeš se. In ko pa greš to zapisati, imaš pa na drugi strani milijardo ljudi, ki vsak po svoje vidi. Tam moraš pa zdaj čisto drugače definirati. Tam moraš od vejce do vejce znati tudi brati. Ker če ne bereš stvari od vejce do vejce, ali pa da te en vejc noter ne napiše, njemu je logično, kje je vejca. Ali pa je lahko že čisto drug kontekst. Točno to, pride čisto do drugega konteksta. In zanimiv je, da bomo rekel, človek dejansko živi v dualnosti. In se pravi, ta nula je neka sredina, ki je človek, ne vsi, ampak relativno veliko ljudi jo ne razume popolnoma. In bom rekel, ne razume niti svojih čustev. In naprimer, čustva producirajo dejansko človekovo energijo, da sploh nekako lahko živi. In energijo producirajo tako negativna kot pozitivna čustva. V bistvu negativna čustva producirajo še celo več energije. Pa vedenje, ne? Vedenje je povezano s čustvi. Se pravi, če ti padeš v jezo in da si res jezen. Jaz sem bil enkrat toliko jezen, da sem naredil luknjo čez vrata, pa sploh nisem vedel. Jaz sem se šele, ko sem se z glavo prbal, zavedel, da sem luknjo naredil. In sem pol šel kupiti nova vrata, ampak sem hotel ki so bila že razbita, še enkrat luknjo čez narediti. In sem užgal z zavestjo, kakor sem lahko, da si roko uničil. Takrat ni bilo nobene poškodbe. Moja roka je šla čez puter. A veš, to je zdaj zgodba, bom rekel, materije in antimaterije. Kad ti nekaj narediš zavestno, pa v bistvu, ko si sam pod vplivom čustev in si v čisto drugi energiji. Takrat. In tukaj, bom rekel, obstajajo pač te energije, v osnovi pač pozitivna in negativna energija. Se pravi,
energija se stalno prenaša, se pravi človek, da lahko funkcionira, da rabi telo energijo, zato pač jemo. Seveda lahko določeni ljudje, ali pa jaz, če ti na duhovnem nivoju dovolj napreduješ, dejansko lahko živiš brez hrane, ne? Lahko živiš samo od zraka in vode. Ne? Zdaj pač, koliko je to komu razumljivo ali pa ne, je druga stvar, ampak enostavno nimaš več potrebe. Ker te druge stvari hranijo. Ker te druge stvari hranijo. Zadnjič, tle se mi zdi tako zanimivo, sam tako, to bo po mojem tudi tebi zanimivo, da sem slišala ful dober, da to, ko smo mi lačni, a smo mi zares lačni, a je to odvisnost od hrane? V tistem tako, trenutku. to je navada. Ne? Ja. Ja. Se pravi, tebe je, to je pač zanimivo, ti se rodiš in lahko pač zdaj izhajava, da ne veš nič. Dejstvo je, da s sabo prineseš neko energijo. Seveda, če lahko verjameš ali ne, jaz dopuščam, ne da verjamem, pač da reinkarnacijo. Tok in tok ljudi jo je na nek način zdefinirali, če jih dobro poslušaš, znajo zelo dobro razložiti in vse skupaj pač ima neko logiko. Zato dopuščam, verjel bom pa takrat, ko bom jaz to doživel, ko si bom znal dokazati. Ker še vedno me zabava to, da v materiji moraš vse dokazati in v antimateriji vse veš. Ja, res je, ja. In zdaj, koliko si dopustiš, je pa stvar. Koliko, bomo rekel, tvoja prepričanja dopuščajo, da se tvoj odpira. Pa da slediš temu. Pa da temu slediš. In ker je človek, bomo rekel, v osnovi svetloba, mi dva luč ugasnova, najev ni. Če grem jaz potih ven, boš ti še vedno mislila, da sem tukaj. Ali pa ne. Hočem reči, zanimivo je to, da če bi šli v nek prostor, pa bi bila popolna tema, pa bi se začeli čutiti, bi razvili pa zdaj neke druge sposobnosti. Prepil, mogoče že nekako smo jih zameglili. Hočem reči, tega ni. In zdaj pač mi vidimo, bom rekel, pozitivno energijo kot belo svetlobo, pa negativno energijo kot temo, ki hodi za to svetlobo, pa jo na nek način je. Po drugi strani pa ta svetloba sveti v to temo in jo razblinja. In bom rekel, ko greš ti čez neke osebne probleme, čutiš težke energije, čutiš to temo, čutiš te stvari in če dovoliš svetlobi, tvoji v bistvu svetlobi, seveda, in si predstavljaš, kako tvoja svetloba uničuje to temo, da jo to lahko delaš na različne načine. Kakor lahko, kakor kdo zmore. Lahko jo samo razgrajuješ, kot meglo, pa jo počasni več. Lahko jo barvaš, lahko jo whatever. Ampak dejstvo je, da deluje. In ljudje, če bi želeli, bomo rekel, buildati pozitivno energijo, zdaj eni jo buildajo, seveda pripomorejo tudi zgodbe
jaz sem najboljši, jaz sem top, jaz sem dober, vse je dober, vse pripomore, vse, kar je na pozitivni strani, pripomore. Pripomore. Ja? In vse, kar je na negativni strani, pač ne pripomore. Ne? Tako da morata pa obe strani obstajati, obe energiji obstajati. Naprimer, ljudje sami sebe lahko dojamemo kot materijo. Pač ok, jaz sem pač tukaj, sem iz mesa, iz kosti. Jaz sem telo. Jaz sem telo. Ja? In lahko zdaj midva znanstveno gledava in rečeva, pač najprej vidva kožo, pol vidva meso, pol vidva kosti, pol vidva ne vem kva celice, pol vidva atome, pol vidva ne vem, pač V nulo noter vse. gremo po znanstveni plati stvari gledati. Če pa razmišljaš, bom rekel, izven tega konteksta, ker vsak kontekst te vodi v neko prepričanje. In prepričanje samo po sebi ni slabo. Mi rabimo prepričanja, da lahko napredujemo. Moram jaz napredovati brez prepričanja. Da jih lahko ali uporabimo, ali pa na eni točki zavržemo, pa ustvarimo drugo prepričanje. Jaz lahko en izdelek delam in sem prepričan, da sem ga naredil dobro. Pa šele, ko ga dam tebi, ti povedala, a je dober ali pa ne. Zame je super, ti už pa rekla, jaz bi pa to malo drugače. Jaz sem pa pač drug pogled, ne? In zdaj, če sem jaz sebi dovolil sprejeti drug pogled, sem tudi iz 9 mogoče stopil na 8, lahko sem stopil na 1, lahko sem šel pa v 0. Lahko sem pa čist sprejel, kar si mi ti povedala. Lahko sem sam sebi priznal, da sem bil v zmoti. In če sem bil v zmoti, če je zdaj ta zmota, kdaj sem jaz v zmoti? Zmoti sem takrat, kadar neka stvar, v katero sem jaz prepričan, na meni ne dela pozitivnih efektov. Sorry, takrat sem v zmoti. In lahko ista stvar na meni dela negativne efekte, na tebi pa pozitivne efekte. In zdaj mi dva rečeva, da je to dobro ali pa slabo, je čakaj malo kako. Sej, nočem namenoma razlagati o točno določenih stvareh, zaradi tega, ker čim jo izpostavim, jo vsak pogleda iz svojega zornega kota. In se strinja ali ne strinja. Ta debata ni namenjena temu, da se mora nekdo z mano strinjati. Daleč od tega. Ampak da vidi še eno perspektivo. Ampak da sam pri sebi poišče nek drugi zorni kot gledanja. In ljudje, bom rekel, smo preveč, se pravi, če bi pogledal, bom rekel, če bi pač že v osnovi rekel, da sem jaz zdaj svetloba. In svetloba ima barvni spekter, in določene vede, znanja, kakorkoli že, pač trdijo, da ima tudi človek 7 čaker in vsaka je pač v drugi barvi. In pol, ko greš pogledat vse te barve in njihove frekvence, dejansko vidiš, da se ena barva, ki je v neki frekvenci, konča z isto številko. Zdaj jaz teh številk, mene to brez veze se učiti, mene koncepti zanimajo, nočem se spuščati tako v detajle. Takrat mi je zanimivo, ko preberem. Ampak hočem reči, zdaj bom napačne številke verjetno navajal, ampak rečeva, da je, ne vem, rdeča barva v frekvenci od 100 do 250 in oranžna barva se začne z 250, ne z 251. Tako da v bistvu se prelivajo ena v drugo. One se v enem hercu se združijo. In prehajajo skozi tebe. Ja. In dejansko imaš, bom rekel,
rdečo, oranžno, rumeno, pa imaš pa zeleno, pa imaš pa dejansko modre barve do vijolične. Ampak hotel sem pač to reči, da vsaka frekvenca ali pa bomo rekel neko polje frekvenca. Ne? In te nizke frekvence imajo dolge amplitude. In zdaj, če si ti, bom rekel, v nizki frekvenci, to mislim, nekako, zdaj lahko bi rekel negativne energije, ker Zemlja je minus. Ti vse, kar priklopiš na Zemljo, akumulator imaš, noter je plus naboje in on ne dela, dokler nima minusa. Ne steče. Človek ima celice, ki so plus in minus. In vsaka ima plus in minus. In to zdaj, bomo rekel, tudi znanost potrjuje in tako dalje. Ne? In če zdaj gledamo, da je Zemlja minus in da je Sonce, ki daje energijo, nek plus, si ti pač nekje vmes. In ti rabiš tako Zemljo, kot Sonce. Oboje rabiš. In rabiš negativno energijo in rabiš pozitivno energijo. Seveda je pa fajn, če se obeh zavedaš. In bolj, ko se jih zavedaš, lažje handlaš. Potem pač, ko eden nekaj reče, ti iz drugega zornega kota to pogledaš. Meni to treba. Aha, nisi pospravil copatov. Ja, pa jih pa pospravil, če te motijo. Jaz nimam s tem težav. Razumem. Da si tudi nekako dopustiš. Ampak ko zdaj ti unmu rečeš fuck off, ne? Unmu butnaš energijo. Zakaj? Ker enostavno energija, jaz se pač tako vidim, bom rekel, energija je 100%. Midva zdaj deliva najino skupno energijo. In če je pri tebi pol, pa pri meni pol, pol smo midva usklajena. Če, naprimer, tudi to je, mogoče bi zdaj to lažje tako razložil, imava enega fanta pa eno punco. In eden se v enega zaljubi na polno, 100%. Un ta drug, tudi če mu je ta simpatičen, pa vse cool, on se ne more, ker je vse tam. Zanimiv pogled. Ja, ker enostavno vidiš to, te primere, vidiš, kako ti nekdo vzame vso energijo. Jaz sem imel, naprimer, tak problem z mojo mamo. Ona je imela pač neko življenjsko zgodbo, ki je bila pač taka, kakršna je bila, in itak mame imajo rade svoje otroke. Ampak ne, da je ona karkoli narobe delala. Razumem čisto. Jaz sem tako dojel. Jaz sem dojel, da ima ona 100% ljubezni in meni nič ostalo. V kakšnem smislu? Recimo en primer, tako res tlele tudi. Nisem se mogel veseliti. Nisi se mogel veseliti? Jaz sem bil nekje, vesel, kar radio. Pridem domov, ona odpre vrata. Wow, a zastopaš, ona je meni ukradla. Nisi mogel tega. To moje veselje, ko sem ga jaz, če bi ona, ne vem, ko sem jaz gledal druge otroke, kje si bil, kako je bilo. Se pravi, ni bilo. Wow. Razumem. Ja. In je otrok lahko povedal. Delil je lahko izkušnja. Tukaj je bilo pa, jaz že vse vem. Ne, da je ona to tako dojela, tako sem jaz dojel. Razumem. Ja? Ona je spet, ona je najboljš delala, ker je pač se takrat njej zdel najboljša, ne? Zate bi bilo pa nekaj drugega. In to se stalno dogaja na vseh področjih, pri vseh ljudeh. In če znaš najprej to razumeti, potem mogoče se lahko tudi naučiš handlati. Potem pač, ko nekdo nekaj reče in si ti naučen, da moraš do tega nek odnos vzpostaviti. Prav naučen, ja. Ga pač ne vzpostaviš, daš se v nulo.
Lih prej si dal recimo dober primer, a ne, tega le zdajle. Ko sem prišla, pa ti dam te kartice, pa si rekel, veš, jaz se ne morem zdaj do tega opredeliti. Ne. To se mi zdi ful dober primer, pa si pa izpostavil to z avtom. Ne. Da, recimo, ko bi z neko novo stvari v nekem prišel in tebi je to všeč, ti si tle, absolutno je to, kar si ti izbral. Ne. In če si v unem stanju, a ne, kar rabiš nekako recimo neko potrditev ali pa pričakuješ, da ti bo nekdo nekaj rekel, v bistvu pa je na drugi strani lahko oseba, ki je to sploh ne zanima, ki to sploh ni pomemben in pol lahko ti greš v negativo, a ne? Ja, V smislu. in dejansko, bom rekel, se to dogaja na nezavednem nivoju, zaradi tega, ker ljudje, nihče nas ni učil tega, ne? Se pravi, če bi se ti, jaz ko pravim, ne vem, svojim otrokom, ki so včasih pa sej ni perspektive, pa sej ni tega, pa sej ni unga, pa vse skupaj brez veze, pa kakorkoli, ampak poslušaj malo, ne, ti lahko bi se rodila zdajle ne vem kje, v Gazi, tam pa res ni perspektive. A zastopaš, mislim, ti si tukaj, kaj zdaj, kakšne perspektive ni? Daj malo, poglej, pa nekaj začni, pa boš takoj imela perspektivo, pa tudi v Gazijo ima. Če ne drugega pride ven iz tega. Hočem reči, da to, da se moraš imeti ti v fizičnem pomenu, se pravi v materialnem pomenu, fajn. Kakor da ti materialni svet vse nud. Da smo preveč na to se nanašamo, kakor zdaj, če bom imel pa, ne vem, ta računalnik, ta telefon, ta avto, bom pa srečen. Je pa zelo daleč od tega strana, ne? Hec je, da srečen, naprimer, ljudje dejansko iščemo pač srečo v materialnem svetu, kar je čist kul. Nič ni s tem narobe. Nič ni s tem narobe. Hec je samo tema, da če ti kupaš eno stvar zaradi tega, ker te je nekdo navdušil za njo, to ni tvoja stvar. Ti si lahko privoščiš neki željo nekoga drugega. Zanimiv. Ja. Naprimer, jaz imam zdaj denar in vsi govorijo, koliko je fajn imeti jahto. In valjda jaz jo pač kupam. In sem vesel, kar radijo. Ampak pol pa ugotovim, da z njo ne upam na morje, da se lahko peljem sam, ko je brez veterje, ker ko bo malo začel pihati, moram že v marino in ko bom prišel v marino, imam že problem, če v marini piha, ni toliko simpel pristati. Lažje pristanem z enim gumijastim majhnim unim bajbovtom, tudi če se zaletim, ni nobene škode. Ja, če se zaletim z eno veliko jahto, bo takoj za sabo vrsta stvari potegne. Tako, hočem reči. In seveda ne moram v tem uživati. Če pa jaz zdaj imam denar in je ta jahta meni, da bom jaz užival, da vse razumem, da jo znam voziti, da znam to, da pa uživam, pa si jo pa kupam in uživam. Vsakič, ko pridem, mi je v užitek. Če ne mi je, pa v breme. Ker si v bistvu to naredil zaradi tega, ker si mislil, da moraš slediti množici. Ampak, da ta breme, bom rekel, da ta svoj zajeb, jaz ne morem drugače reči, opravičam, potem pač delam veliko nekih stvari, delam žurke lahko, pa pridejo k meni, pa smo pač tam v marini, pa se imamo fajn, pa razumem, ja. V bistvu pa noter ko pa vsi igrajo, lahko že ima žurko, jaz nisem več srečen. Razumem, ja. In to pač, kaj meni zdaj denar pomaga, če ga nisem znal na ta pravi način pokoristiti. Ja, res, ja. In pol dejansko tudi vidiš ljudi, ki imajo denar in bom rekel,
donirajo, plačujejo, kar je absolutno v redu. In na nek način težko je razlagati, zaradi tega, ker ljudje zastopamo samo dualnost, samo na dva načina, ampak v resnico pa 4. Ti bom probal probim razložiti to tole. razložiti. Se pravi, midva, če vzameva, če bi hotela maksimalno zdaj dobro živeti, bi rekla, vse morava delati prav. Če vse narediva prav, decid, konec, pika. Če narediva narobe, pač je narobe. Po defaultu je to tako. In zdaj dava, bom rekel, imava eno kuglo in to kuglo dava na pol in rečeva, tukaj je prav, tukaj je pa narobe. Pa si dava en primer, pa rečeva, da pa lahko greš dobro to raziskati, si moraš dati pa te najbolj hude probleme. Se pravi, ne vem, a je dobro, da enega ubijem? Kaj je zdaj to? Je zdaj to dobro, ali je to zdaj slabo? Zdaj, če on mene napade, je dober, ker bom jaz preživel. Če tebe napade, sem že iz drugega zornega kota lahko gledam na ta problem. In ne vem več, kaj je dobro, kaj je slabo. Če pa zdaj ta dobro pa slabo prereževa to kuglo še počez. Tako. Pa rečeva, da imava gor pozitivno, spod pa negativno. Pa gledava, jaz bom tega ubil, a je zdaj to dobro, je zdaj to pozitivno, je zdaj to negativno, spet nič ne veva. Pa rečeva, da je pozitivno, ker drugače po moji logiki ne more biti, da je pozitivno takrat, kadar je dobro zame, kadar je dobro zate in kadar je dobro za vse, ki so vpleteni v zdaj ta dober ali pa narobe. V situacijo. V situacijo. Se pravi, če je za vse nas dober, pa je dober. Če za enega od nas ni dober, pa bo ta delal dramo. On se bo strinjal, ker bo pač nas je 100 v dvorani, jaz nekaj rečem, 99 je dober. Ne vem, gremo zdaj ne vem kam. Ja, naprimer. In eden pa ne biš. Vekaš? Kom bo rekel, ker enostavno on se noče tja postaviti, ker bo tam edini, 99 ljudi bo pač njega gledal. In gre zraven in bo drkal energije, ker pač njemu ne bo dobro. Vekaš, če je pa njih 20% ali ne vem koliko procentov, in na koncu imamo ljudje en bistven problem, da znamo gledati sam skozi sebe. Mi šele, ko imamo naravno katastrofo, ko se nekaj res zgodi, pol nismo več skregani. Pol znamo vsi iti v te občutke, te situacije, ki se vsem dogajajo. Pol si znamo pomagati, pol se znamo podpirati, pol vse znamo, pa ko vse to pospravimo, pa spet jaz tukaj in tam. Ker zanimivo, to je bil zdaj prav tako dober primer, zaradi tega, ker pa prideš do tega, zakaj, malo mogoče analiziraš na hiter, zakaj bi vsi v teh naravnih katastrofah stopili skupaj, zaradi tega, ker vsi te občutke čutijo, in to, če ne vejo, kako se drug počuti, kako zdaj gleda na situacijo, ker se to zaključi, ker vsak v svoj life, in spet vsak drugače gleda na svet. Takrat gremo spet v pravila. Ja, takrat gremo spet v pravila. Zanimivo je pač to, da nekako se mi zdi, človek vedno
izhaja pač iz sebe. In jaz vidim, tako kot jaz vidim, ti vidiš drugače. En vidi še drugače. Mi vsak od nas vidi drugače. Mi smo se mogli zmeniti. Mi se moramo vse zmeniti. Vse se moramo zmeniti. To je res čudno, ampak žal to tako je. Mi moramo zdefinirati, mi dva lahko rečeva rdeča. Pa veva, kva je rdeča. Pa že zdaj si vsak drugačno rdečo predstavlja. Točno to. Ne? Ko pa rečeva, zdaj bova pa tvoje nohte z rdečo poštrihala, ja, pa imava pa že lestvico, pa je pa viš koliko rdečih. Ja. Pa tepe ta, mene ta, a zastopaš. Razumem, čisto. Ja? In je to zanimivo, ko pride nekaj novega na trg, en je zdaj, ne vem kva izumil, je električen avto. Prej ga ni bilo. Pustimo, da so jih že 1900 začeli delati, ampak rečeva, da jih ni bilo. Zdaj vsak drugače vidi, kako preko to sceno. Ne? In pol takoj gremo med prijatelje in seveda, če si padla v krog unih, ki so za, si za, če si padla v krog unih, ki so proti, si pa proti. That's it. Drugi ti govorijo, kako moš razmišljati. Ja. Zastopaš, ne jemlješ sebe kot jaz. Zakaj bi bilo to dobro zame? Zakaj bi bilo to dobro? Zastopaš, ne? Koncept električnega avta je v osnovi bil v tem, vsak od nas ima doma elektriko, zdaj jo proizvaja sam ali ne, je druga zgodba, ampak še vedno je ta elektrika 15 centov na kilovat. Tudi če jo moraš, če grem jaz električen avto, zdaj priklopiti na polnilnico, je 50 centov kilovat, pri tebi doma je 15 centov kilovat. Pri meni doma, ki imam pa sončno elektrarno, je pa rečva 0 centov, kar tudi ni res, ker sem jo mogel kupiti in vse to sem mogel pač vložiti, ampak jaz bom ta denar itak nekam zapravil. Zdaj, če ne bom elektrarne kupil, pa ne vem, nekaj drugega kupil. Če nam nič kupil, bo pa na banki stalo. Mislim, kaj bomo zdaj, ne? In zdaj, če bi imeli vsi električne avte in bi jaz lahko kjerkoli ga priklopil, pa bi ti pač dal, bi pogledala, koliko bi ti dal 1 evro in to bi bilo 1 evro ali pa bi bilo 10 evrov, vse se en. A zastopaš, bi si pač pomagal. Ja, bi bilo vse simpel. Ker pa ne moramo jeti v to zgodbo na ta način. Pač pa ni simpel. In pol eden to vidi tako, drug vidi tako in se moramo kregati. Ali pa imeti različna stališča, ali pa kakorkoli sami sebi serjamo pred svoja vrata, ki nam pač ne bi bilo treba. In tako, prej si dobro začel, ko si rekel, drugi nam diktirajo, kako poživeti, kaj je aktualno, kaj ni aktualno. Tle se mi zdi, da v bistvu lahko že kar hiter pogledaš, kje v sistemu, a veš, se to začne, ne? Nekako, daš ti otroka v vrtec, se pravi, a veš, to je by the book, ne? Tam gremo po teh pravilih in že tam otrok, če malo razmišlja svojo glavo, v bistvu ne more, ker pač tam so taka pravila. Zdaj bomo delali to se pričakuje, obroki so, timing je tak, naprimer, počivati se gre, pa se gre domov in to je to, a ne? In pol šola sploh, a ne? Če tako rečeva, imaš pač predmete, 8 ur tam sediš, kar pač, da ne rečem, da je to, a ne, za človeški organizem ni primerno, ne. Pol za razvoj možganov, a ne, nekaj toliko informacij, ki jih takrat dobiš in tle vse to ti odvzame, da ti sploh lahko razmišljaš s svojo glavo. Ker če pa razmišljaš s svojo glavo, tako je, ne, malo drugačen rečva temu, a ne. Mislim, zame je to dejstvo, lahko pa tudi rečem hec je, da vladajo, bom rekel, negativne energije. Če pač pogledava saj zahoden del sveta, pač vladajo negativne energije, kar pa ne pomeni, da je zdaj vse slabo.
Ampak dejstvo, da nikoli ni dovolj, to je narobe. Se pravi, danes moram je to, pa moram je to, pa še to, pa še to, pa še to, pa še to. In zdaj, ko vse imam, pride nekdo in zopet pove, da nekaj nimam. In zdaj, če jaz tega nimam, nisem več frajer, nisem več to najboljši, nisem več ne vem kva, pač nisem, nekaj pač si izmislim, da nisem. In seveda moram iti v tem tempu naprej. In to so spet ena prepričanja, po katerih ti živiš. Recva manj sem vreden, če tega nimam mogoče. Tako. In ta, bom rekel, zdaj, če gledava, bom rekel, zemeljsko kroglo, dejansko jo jaz tako vidim, da imamo tam en pas Indije, ki ga jaz jemljem kot nevtralnega, kot nulo. Okay, zakaj? Oni, kako pa rekel, njihova budizem ni vera. Ja? Pa imamo pa vere levo in desno. Ja. In vere, bom rekel, na desno, se pravi Kitajska, Azija, kot taka, pač oni, če prideš ti tja in razlagaš neka svoja prepričanja, oni rečejo, kul, mislim, v redu. Tako razmišljaš, jaz drugače, oni se ne kregajo. Oni te ne bojo zdaj tepali, da boš sprejela njihovo vero. Češ jo sprejem, kul jim je, če jo, a zastopaš, ampak ni. Imaš pa ta od Indije, imaš pa islam, pa krščanstvo. Če ne bo tako, kot sem jaz rekel. Druga zgodba. Te bom fentu. Tukaj pa imamo težavo. Ker na koncu Bog kot božanska energija, kot dobro, on obstaja. Kako ga ti razlagaš, je pa zdaj ta tvoj dualizem. Jaz sem tako rekel in zdaj moraš tudi ti tako vedeti. In ljudje smo pa dejansko, vsak od nas ima pač neko poslanstvo in naprimer, da to je utopična družba, za enkrat še, jaz verjamem, da človek lahko pride do tega, da vsak dela tisto, kar ga veseli, tisto, kar on rad dela. In ko ti enkrat delaš stvari, ki jih rad delaš, pač jih rad delaš. Pa vse klika. In si srečen. Ja. Ko pa jaz tebe postavim v situacijo, da zdaj, če tebe matematika ne zanima, moraš ti pač matematiko znati. Sam tebe matematika samo za enega razloga, če te ne zanima, ker jo v lifeu ne boš rabila. Sam kako zdaj unmu razložiti, da ti tega ne rabiš, če pa on ve, da ti to rabiš. On ve. On ve, kaj ti rabiš. Ko on ve, kva jaz rabim. A zastopaš skregan, moja logiko, do nezavesti. In ker je človek, bom rekel, ker vsak od nas na drug način vidi, se moramo mi pač usklajevati. In se usklajujemo. Neprestano se usklajujemo. Karkoli. Ti vidiš, ne vem kva, eno stvar na TikToku novo, meni so te čevlji všeč in moraš iti do prijateljice in ji povedati, če so njej tudi. Da dobiš neko potrditev. Da se uskladita. Ja. In jaz pač sem že ne vem kdaj rekel, da če napišem, če postavim jumbo plakate, ne vem, iz Ljubljane do Kopra, Miro je najboljši, kar nič ne pomeni. Ampak da ti jih res napopam, da celo pot ne moreš drugega gledati kot to. Boš pač to verjel, a ne? In pol te eden tam ustal pred Koprom in te vpraša, kdo je Miro? Rekla, Miro je najboljši.
Štekaš. Ja, razumem. In bom rekel, ljudje smo dejansko pod hipnozo. Mi si predstavljamo, ne vem zdaj, a si ali ne, mogoče vprašanje zate, ali hipnozo vidiš, da te eden butne v neko stanje in se ti ne zavedaš, nekaj delaš in se ne zavedaš, da delaš. Nimam izkušnje s hipnozo. Hočem reči, če v bistvu hipnoza, tako kot sem jo jaz uspel razumeti znanstveno, gre za to, da si ti nekaj želiš, pa si to ne upaš. In pol ti jaz to na nek način ponudim. Se pravi, rečeva, da zdaj eden se rad do nas ga slekel pred množico ljudi, ampak on ve, da to ne sme narediti, ker pač to ni normalno. Ni pri nas normalno. Tam, če greš ne vem kam v Afriko, ko so vsi, ali pa ne vem, na enem otoku, če so nagi, pač za njih je pa normalno. That's it. Ampak bom rekel, pol te nekdo hipnotizira in ti to narediš. In imaš feeling, da to delaš in drugi mislijo, da se ti tega ne zavedaš. V resnici se zavedaš. Ampak v tvoji glavi si dala spet eno misel, kaj en drug zdaj misli, kar nima veze z realnostjo. Pa s tabo. Pa s tabo, pa z vsem tem. In ko nam napopajo neko blagovno znamko, seveda pač gremo mi za to blagovno znamko. Mi gremo ko hipnotizirani. Se pravi, zdaj ta zahoden svet šopa marketing in valjda, če eden reče, da moramo zdaj ne vem kva in vsi je to cool in šopamo. Šopamo. In zdaj, a je zdaj to prav ali pa narobe? Načeloma vse en. Sam, če pa zdaj mi, bom rekel, planet izkoriščamo do te mere, da ga onesnažujemo, da, kako pa rekel, da če dalje težji tako funkcionira, ampak naravi v končni fazi vse en, a mi obstajamo ali pa ne, ona bo pač obstajala, če ne vem, sej bomo rekel, puščava je tudi narava. Niso samo drevesa narava. In v naravi se tudi te energije stalno izenačujejo. In lahko ti tam v Amazoniji pač posekaš toliko in toliko gozda. Ampak na drugi strani tukaj je bila neka energija, ki je zdaj ni več. In ena druga energija, ki prej ni bila močna, zdaj je rata močna. In nadvlada. In naredi orkan. In tako dalje. In imamo pač dramo. In mi reguliramo to. Mi vse procese reguliramo. Mi vse reguliramo procese. Naprimer, že prej, ko smo rekli, kaj je naše telo, lahko bi ga gledala. V meni je, ne vem, pravi, da milijarda mikroorganizmov, ki mi hoče škodovati. In na drugi strani imam pač nek imunski sistem, spet neke mikroorganizme, ki se branijo. Spravi, smo vse kozmos. Mislim, sam stvar pogleda. A sem zdaj pripravljen videti sam iz enega zornega kota, ali še iz drugega, ali še iz tretjega, ali še iz četrtega, ali še iz petega. Iz kolikih sem sposoben gledati, je stvar mojega dojemanja. Ljudje jemljamo, en je bolj inteligenten, drug je manj inteligenten, en je ne vem kva, zdaj doštudiral, ima same desetke in on je zdaj pameten do nemoglosti, naprimer. In on se je zdaj pač rodil s temi geni in je zaradi tega pameten.
Jaz ne trdim, da je zdaj tako, kot jaz mislim, a ne, ampak imam pač svoj pogled, a ne. Se pravi, ker imamo se pravi, izobražene starše, rečemo je zdaj inteligentne, a ne, ki imajo inteligentne in neinteligentne otroke. Kako zdaj? Niso kar vsi avtomatično inteligentni. Ker zdaj, če bi šlo po logiki genov, ja, pol morata biti oba dva. Razumem, ja. Pa nista. Pa nista. En oče je pijanc, en sin je pijanc, drug sin pač ni pijanc. Čak, kako zdaj? Kako je to možno, ne? Kako je zdaj to možno, ne? In je možno, jaz se znam to tudi razložiti. Enostavno, če se ti rodiš v staršem, ki določene stvari razumejo, ne vem, matematiko, zdaj ti v šolo, ti že znaš matematiko, še preden si šel v šolo, ker kva ti je zdaj starš razlagal, je tisto, kar zna, ne? Če zgodovine ne zna, pa če v zgodovini naš dober, boš v matematiki. Ampak če te je naučil, da se uči, pa ber, pa dal ti je logiko razmišljanja, pa se boš pač še zgodovino naučil. Ampak matematika ti bo bolj ležala. Zaradi tega, ker imaš večjo podporo. Tukaj delaš sama, tam pa delaš s podporo. Ja? In a si zdaj ti zaradi tega bolj inteligenten? Ja, kaj je ono, da si zdaj definicija tega, da si ultra pameten? Hočem reči, ne, če bom rekel, v osnovi smo lahko vsi enako neumni se rodili. Ali pa pametni. Hočem reči, z nulo, brez. Ja, potem pač nalagaš. In zdaj ti imaš ljudi, ki so po svoji izredno inteligentni, sam nimajo izobrazbe. Tkač pa so uspešni. Če zdaj gledamo uspešnost skozi denar, imajo tudi denar. Ima pa dosti ljudi poznam, ki ima osnovno šolo, pa so uspešni. Pa ima srednjo šolo, pa so uspešni. Nimajo vsi faksov, pa doktoratov, pa tako naprej. Hočem reči, seveda je pa... Mislim, v našem v svetu, pač, kar se tiče iskanja službe, se to pogleda. Se pogleda izobrazba, ne pa dejansko, da rečeš temu neka ta inteligenca notranja, ki pride. Ampak je zanimivo, da naprimer v javni upravi je samo izobrazba. Saj se stvari menjajo, ampak hočem reči, generalno. V tem drugem sektorju, se pravi biznisa in tako dalje, privat sektorju, je pa ta izobrazba ful dobrodošla, kar je super in prav, ampak gleda se pač en drug zoren kot, ali zdaj ti določene stvari tudi razumeš, ali jih sam znaš. Ne samo teorija, ne tudi praksa. Ja, ker jaz lahko tebe naučim, ne vem, kako narediti eno mizo. Ali pa bilo katero stvar. Ampak in zdaj ti delaš po mojih navodilih. In koncept tega sveta, ki želi vladati, je v tem, da te jaz naučim delati po mojih navodilih. Da te jaz pošljem v mojo štacuno, da ti delaš pri meni, da pač... Hodiš v šolo, ko te bo izobrazba za tazga delavca, ki ga jaz rabim. Tako. In da čim manj na nek način razmišljaš svojo glavo. Seveda imaš pa tudi drug koncept, ki pa podpira razmišljanje za svojo glavo. Odvisen, kam se pač postaviš. In če gledamo zdaj, ne vem, sužnje, ne vem, 1000 let ali karkoli že nazaj, ali pa še več, ti si imel sužnja, mogel si ga kupiti, mogel si ga oblečiti, mogel si mu za jesti dajati, mogel si za ga skrbeti, on je delal. Danes imaš sužnja, sam si kup za jesti, sam si kup za oblečiti, sam si mora stanovanje zrihtati, pa v bistvu je pa suženj. Sistema. Ja,
suženj pač sistema in seveda, ker nobeden noče biti ta suženj, vsi pač hočemo ven pogledati iz tega suženjstva, vsi se pač trudimo in seveda sistem prosperira in hočemo čedalje več stvari in tako dalje, a ne, in seveda pač je to kot piramidna shema, ne znam drugače povedati, enkrat je bo konc. Enkrat je bo konc in da jo ne bi bilo konca, ne, se pravi, se pač delajo vojne, ne, se delajo krize, ne, se pravi, tisti, ki vladajo, razumejo koncept, vsi ostali pa malo manj do nič. Ne. In manj, ko zastopaš, bolj verjameš. Je lažje, bolj slediš sistemu. Ja, ker enostavno so naprimer, ti greš kot otrok v vrtec, v šolo, pač v nek sistem greš in ta sistem ti lahko zelo hitro pove, ti pa nikoli ne boš tak in tak. Ti naš nikoli dober, ne vem, karkoli si že zaželel. In ti si daš to v glavo in ti temu verjameš. Ja, zaradi tega, ker je človeka, ne, se pravi, je danes, mogoče je to malo lažje razložiti, ker imamo vso to tehnologijo, pa si mogoče lažje malo predstavljamo, kot ne vem, 500 let nazaj. Ne, danes bom rekel, če pogledaš in ga primerjaš z računalnikom, ne. Se pravi, ti imaš neko podzavest, delaš, določene stvari delaš podzavest. Po avtomatu. Tako, po avtomatu, a ne. Rečemo, da je to tvoj operacijski sistem. Ne. In ta tvoj operacijski sistem je zdaj, koliko na širok lahko ti razmišljaš. In če si v nizkih frekvencah, potem je amplituda, ne, se pravi, je dolg val in ti na širok razmišljaš. Bolj, ko na širok razmišljaš, večjo paleto možnosti imaš, težje se odločiš. In njim je interes, da ti na širok razmišljaš, ker si potrošnik. Ker si v sistemu, kako preko več, ko si zaželiš, boljše zame, ko to delam. Ko greš ti na višjo frekvenco, se amplituda dvigne, štekaš in ko se dvigne, imaš ti ful ozek spektar razmišljanj, bolj si v fokusu. Bolj si v fokusu. Tako, ne? In bom rekel, fokus lahko ga že prinese s sabo, ne? Lahko ga pa z meditacijo treniraš. Ne? Ker ti dejansko, ko greš zdaj v meditacijo, lahko samo zapreš oči, pa nič ne počneš, a ne? Lahko se pa opazuješ, lahko opazuješ svoj dih, lahko se spoznavaš. Kakšne misli prihajajo. Gledaš misli in probaš iti v fokus, da nič ne misliš. Kaj je to drugega kot fokus? Kaj je ta nula? Da nič ne misliš in če uspeš izven meditacije ohranjati ta fokus, bi rekla, da res slediš sebi in sam vidiš tako. To magneta, veš, vidiš stvari. Ko si v fokusu, a ne, če si v totalnem fokusu, se ne vem, zdaj verjetno neki mojstri to znajo, ne, naprimer jaz ta fokus opazujem naprimer pri športnikih, ne. Naprimer smučanje, ne, jih vidiš, v bistvu grejo meditacijo, ne, in on tisto progo gleda, sam sebe meri, fokus si daje in tako naprej, ne, in pa ga gledaš, bom rekel že, ko pride tja, jih jaz vidim
koliko jim fokus pade. Enim, ne vsem. Tisti, ki je Mihaela Šifrin, je redko kdaj fokus pade, ampak ki pade, saj se tudi v rezultatu vidi. Saj na koncu je vse povezano. Se pravi, materija in antimaterija sta povezana, ne, in nad njima je, bomo rekel, nivo informacij in nad tem je nivo tvoje duše in nad tem je, bomo rekel, to je kot neka piramida, je pol tvoja zavest. In šele, ko si ti v čisti zavesti, si šele v zavesti. Drugače pa v zavesti nekoga drugega. Ti delaš predstave, ti greš lahko v meditacijo in si lahko delaš predstave, kakršne češ. Ko greš pa v fokus bele svetlobe, v bistvu pa te informacije si pa v fokusu. Pridejo iz... In takrat dovoliš. In zdaj pač odvisen, kako vsak gleda na te stvari. Pač jaz gledam, zdaj se pač malo pogovarjava. Ko ti lahko odmisliš in se sprejmeš tazga, kot si, in se pogledaš in rečeš, tukaj imam to, daj veš, da si v slabi energiji, ne? Se pravi, ti si lahko vesel, pa še ne pomeni, da si v pozitivni energiji, da si v dobri energiji. Si se sam prepričal, da si. Če imaš slabe misli, in ta naš se pravi, ki je kot procesor. In procesor sam od sebe nič ne ve, tvoj tudi nič ne ve. Fucking je glup, da bolj ne more biti glup. Ampak seveda ima spravljene podatke iz tvojega lajfa. To je tvoja knjižnica podatkov. Iz stvari, ki si jih doživel, ki si jih videl. In se pravi, tam, ko si neopredeljena, imaš nulo, tako kot računalnik. Tam, ko si opredeljena, je pa enka. Ti si 0, 0, 1, 1, 1. Zdaj, če imaš do vsake stvari stališče, pol si pač v enkah. Pol si 1, 1, 1, 1, 1, 1. Če najdeš nekaj, ki nimaš stališča, pač tam je 0. That's it. That's it. In ko začneš ti sam sebe čekirati, in meditacija ni nujno, da ljudje smo več ali manj skozi v neki meditaciji. Eden, ki nima pojma, kva to je, lahko ena mamca tam na njivi krompir kopala, ona je v meditaciji, take ali pa drugačne. In zdaj, če bi se zavedala in bi rekla, zdaj pa jaz slabe stvari razmišljam že cel dan, in bilda slabo energijo. In pride s to slabo energijo. Čeprav ona reče, da je sproščena, cel dan je okupavala. Dobro se počuti. Dobro se počuti, ampak čim nekaj ni tako, kot mora biti, tank je že vse narobe. Se ta omara odpre. Eksplodira ta skrita negativna energija, ker si ti v lažni pozitivni. Če pa ti razmišljaš o dobrih stvarih, pa smo v pozitivni energiji. Moraš biti drugače. Kučeš, tvoje misli, tvoja antimaterija in tvoja materija, vse, kar na koncu materijo misli, spreminjaš v materijo. Tako, kreirajo, ti misli ti kreirajo svet. In če zdaj negativne misli canslaš, kar je težko, ampak se da. In jaz vsakmu rečem, scancli 1 promil. Ljudje, ki hočejo nekaj narediti spremembo, se lotijo najtežjih stvari in nimajo uspeha. Kaj en, bom rekel, v šoli
ne vem, rečva, zdaj so te mature Ja. in zdaj ti se cel let nisi učil. In pol je, ne vem, matematika najtežji predmet, ne vem, zdaj pač rečva, da ti je, a ne? Ja. In rečeš, noč, najprej se moram matematike naučiti, ker matematika je najtežji predmet, pol se bom pa, ne vem, naslednjega, pa tako dalje, a ne? In valjda, ker imaš problema, ne, boš težko sploh do naslednjega prišel. Ker se boš toliko s tem ukvarjal. Ja, v bistvu pa si ful dobro rekel, je pa promil, se pravi pomal, da začneš. Če greš pa najlažjega, najlažja stvar v lifeu, ki je negativna, pa ki je najlažja, uno spremeni. Uno spremeni. Ko boš uno spremenil, pa boš videl, da gre, pa boš naslednjo najlažjo, pa naslednjo najlažjo, pa naslednjo najlažjo. Pa ko boš do te matematike prišel, sploh ne bo več težko, ker si ti že dojel. Koncept. Koncept si dojel. In se boš matematike lotil čisto drugače. Čisto iz drugega zornega kota. Kot bi se drugače, kot bi se sicer, ne? In tukaj gre, bom rekel, za te zgodbe, kako si mi, bom rekel, vizualiziramo life, kako si delamo probleme. Naprimer, nekdo se mu zdi, da je nekdo nekaj naredil. On niti ni videl. Kaj naprimer to? Pa, ne vem, pride k tebi, ne vem kva, ena prijateljica in reče, una je naredila, uni to pa to. Aha, ok. Ne? In valjda ti njej zaupaš, kupaš takoj. Ali pa ne, ampak pusva zdaj, pejva v zgodbo, da takoj kupaš, ker enostavno ona je pač tvoja, blista si. Pa tudi vse tvoje izkušnje do danes. S to osebo? Ja, v tem primeru dajo več možnosti, da tej verjameš kot pa uni. In rečeva, da tudi v večini primerov je bilo prav, ampak zdaj v tem pa ni. Ampak ti na začetku temu verjameš. In ti to kupaš. In pol si misliš v redu, ker tebi morajo procesor stalno dela, zdaj pač podatke noter daje, če so ta pravi, s ta pravimi dela, če so pa... Ne pa s nepravimi, ne. Pa une obdeluje. In pol greš ti, gledaš v različnih situacijah in si daješ in se prepričaš. In pol si lahko z nekom skregan, pa ne vem koliko časa mine, pride ena druga situacija, ti se z unim pogovoriš in ugotoviš, da nič od tega ni bilo res. Ti si pa v bistvu gojil nek negativizem že cel cajt. Lahko bil en dan, en teden, en mesec ali pa 50 let. V tem. Ali pa 500, ker so že tvoji predniki, ti si sam kupil. Oni pravijo, on je zajeban in je pač zajeban. In sploh ne dopustiš možnosti. Ne greš k njemu, nimate stikov, nimaš nič, nimaš z njim. Dokler ne vem kva ni poplava. Pol je pa poplava, pol pa nimaš druge, kot da greš tja, ker je to edina opcija. Pa ugotoviš, da je on čist kul. V bistvu. Ali pa potrdiš, ampak hočem reči, takrat šele ugotoviš, kva je res, pa kva ni res. Dok imaš šele res eno resnično interakcijo s tem. Do takrat si pa samo, si pa uporabnik informacij, ki si jih dobil. In zdaj ti te informacije šopajo, in enostavno mi pač živimo v teh informacijah, namesto da bi živeli, bom rekel, v informacijah, ker je skozi meditacijo, pa dejansko je nivo informacij, ki je pa druge narave. A to recimo, če rečeva nad vsem, tako kot neke vesoljne informacije. Kaj je zate dobro? A zastopaš? Mi se stalno sprašujemo, kaj je zdaj zame dobro. In dokler si ti, bom rekel, greš lahko zdaj v meditacijo.
In je to približno tako, kot da, kakšen primer bi ti dal zdaj? Tebi zboli otrok, ti si imela tak primer. Ja? In zdaj greš v meditacijo pogledat, kaj se bo zgodilo. V bistvu ti občutek takoj pove. Koliko imaš zdaj ti šans biti tukaj nepristranska, mi povej? Zdaj je bilo, ja. O tem ti Vem, kaj razlagam. misliš. A zastopaš, ti sabo neseš. Ti sabo neseš neka prepričanja v tistem trenutku. Zdaj pa, koliko ti dopustiš temu fokusu, kar sva prej govorila, ne, da te vodi. Če bi, to je težko, ne? To je težko. Ampak, če bi ti od majhnega to trenirala, da bi tebe en vzgajal, da se zdaj ti tam rodiš enim menihom, ki to obvladajo. Ja? Samo oni imajo spet drug svet, oni sploh ne prihajajo v te izkušnje. Zato, ker jih pač ne. Ker jih ne rabijo. Ja. Oni imajo drugo zgodbo, ki jo pač delajo. Ne? In zdaj, ko ti iz tukaj prideš tja, ti rečeš, wow, ne? To je pa hudo, ne? Ker ti pokažejo en drug zoren kot. Ampak dejansko ti, če lahko odmisliš zunanje dejavnike, v bistvu, pa te informacije. Ja, svoje želje, svoje prepričanja, svoje zgodbe. Naprimer, to se vidi dostikrat. Meni se je, pa mislim, se še marsikomu, ne vem. Greš v igralnico in si v fokusu, ne veš, da si. Ali pa pišeš loto listek, pa ne veš, da si. Ja? Okay. In to je enkrat razlagal, sem gledal pač en intervju z njim, ker se malo tudi s temi stvarmi ukvarja. In prav smo bili prijatelji in smo pač po televiziji bil loto in smo mi pred tistim, ni šlo zdaj, kdo boš ti dobil zadetek, ne? Ampak za hec, dajmo napisati vsak svoj listek, dajmo povedati številke. Čez 2 minute so jih pa žrebala. In on pravi, mene je bilo itak vseeno, in mi je bilo toliko vseeno, da sem pisal številke. Ja? Kar je prišlo? Iz nule sem jih pisal. Ja? In jaz napišem, ne vem, 4 ali 5 številk iz nule, in se zavem, da sem v nuli. In začnem razmišljati, da bom napisal še 2. Koliko številk je bilo ta pravih? Prve 4. No, tako. Tekaš. Ja. Ja? Ker je to tako. Padeš v fokus, točno veš, kaj narediti. Tako, ne? Pravijo, da če bi avto, se pravi te, ki vozijo Formulo 1 ali pa MotoGP, nima veze, vozil v fokusu, zvoziš v idealni liniji najhitreje vse. In ti tudi vidiš, kako oni vozijo v fokusu, padajo iz fokusa, vozijo v fokusu, padajo iz fokusa, vozijo v fokusu, padajo iz fokusa. Ker enostavno nekega zdrma in že začne razmišljati. To bi lahko tako. Ja, in dejansko pač človek, zdaj pač tudi po ti tako kavere razlagajo, človek je živel v raju in potem je zdaj pač šel ven iz raja in zdaj ima jebe. Zdaj ima težave, probleme, izzive, eni rečejo zato, da nam je problema, pa on ima še zmeraj isto jebo, sem pač drugače je povedal, kaj to je. In jaz tako pravim, ti se v vsakem trenutku odločaš, a boš živela v raju ali pa v peklu. Ti. Ja, če te lahko jebe v glavo in se ti s tem obremenjuješ, ja, pač si se odločil za peklo.
če se ne, avtomatično stopiš v raj. Tukaj ni V flowu si. tako. Lahko najprej greš v nulo, zato da lahko to skesnaš, pa ko si v nuli, rečeš meni, od danes naprej sam še dober, sam še dobre misli, pozitivna energija. Ja. In zanimivo je to, da si ljudje sami kreiramo prihodnost, tega se premalo zavedam. Ja, tako recimo najprej to, kar si rekel, tukaj vozijo to formulo in točno vidiš, da so v fokusu, dokler jih nekaj ne zmede. Naprimer, ko smo imela midva to spijo, in midva so takoj začutila, tu je pač primer za tujino, tukaj ni debate. In si v fokusu, dosegaš, vse gre po korakih. Pol pa pride situacija, ko ti tujina reče, mi jo bomo vzeli čez en teden in si ti, čez en teden. A sem se zdaj prav odločil? A sem se jaz prav odločil? In dejansko se sprašuješ in iščeš rešitve, da bi se zdaj to rešili. Ampak vesoljno se zdaj to ne more rešiti, veš? In to je ta distrakcija, ko pol ti podvomaš vase, v bistvu moraš pa res slediti sepa, ne? Ja. In to so te distrakcije, zunanji. Ti moraš stopiti ven, ne? Ja. Stopiti moraš v nulo. Jaz ne znam drugače to razložiti. Zdaj ne vem, koliko dobro sem razložil ali nisem, ampak nevtralnost, da ti ne dovoliš ne dobro, ne slabo. Ne da ne dovoliš, da itak se bo zgodilo, kar se ima za zgoditi. Ja? In zdaj nekdo umre in ti imaš zaradi tega dramo. Ja, to je zanimivo, ko poslušaš pa te vzhodnjake, ko verjamejo 100% v posmrtno življenje. Ja. On s tem nima nobene drame. On reče, evo, nova priložnost. Enkrat sem gledal en intervju z enim tipom, ki je bil v tajskem zaporu. Je rekel, tam sem se mogel z unimi tepst. Ne, mu je bilo vse en, če umre. Meni ni bilo. Štekaš. Razumem, je čist drug pogled. Zdaj se pa ti. Ja? In zaradi tega se oni tam tudi manj tepajo, ker enostavno zastopaš. Oni čist drugačno, to kot izkušnjo gledajo. Ne? Težava, bom rekel, človek ima, bom rekel, samo zaradi dveh stvari je prišel. Eno, mislim, prva stvar je, da preživiš. Ja? Dokler se ukvarjaš z preživetjem, si jaz. In ne jebeš žive sile, ali preživiš ti, ali pa unta drug. Tukaj ne moreš reči, zdaj pa so še uni pomembni. Če nas je 100, pa če imamo en kos, pač tiskega po dubu, ga po dubu. Ja? Že spermi, ki so šli, je mogel en zmagati, 2, 3, njih milijarde zmagala. Rekaš. Razumem, ja. In to je preživetje. Ko pa ti uspeš shendlati preživetje, potem je samo še užitek. Potem pa delaš za užitek. Ti hočeš še sem, ti hočeš ta avto, ti hočeš to obleko, ti hočeš to in tako dalje. Užitek. Ja? In za ta užitek mi stalno trgujemo. Daj ti meni to, pa ti bom dal jaz sun. Če boš imel ti mene rad, bom imel tudi jaz tebe rad. Če ti mene sovražiš, bom še jaz tebe sovražil. Sama ne bi tlej rekel rajš, mislim rajš, ne. Ampak tako, jaz tako vidim, da je tudi užitek neki tako, preveč. Ne vem, če res ljudje hrepenimo po temu užitku, po tovrstnemu užitku. V smislu, bolj bi rekla, da si ti tako znotraj sebe izpopolnjen, stvari same pridejo. Se strinjam s tabo globoko in tudi bom rekel, kaj užitek je, a ne? Je izredno težko definirati.
Ne? Vsakega nekaj drugega sveta. Ne? Ja, in zaradi tega hočem reči, da mi imamo na eni strani strah, in v dualnem svetu, če ga hočeš razumeti, moraš vedno poiskati antipol. In pol se jaz ukvarjam, kaj je antipol strahu. A ne? A veš, ker enostavno strah je negativna energija. Ne? Ampak, Pa tudi v bistvu je to iluzija. Ker ti si zdaj ja v tem... in ne. Ja in Okej. ne. Ker če si zdaj ti sred gozda Ja? in te hoče nekaj napast, to ni iluzija, to je dejstvo. To je realna Ja, situacija. tam sva nek, lev je tam, te bo napadel, čeprav je zanimiv, da živali praviloma ne napadajo, one se vedno branijo. Ja. Tudi zanimiv je, da živali redko kdaj pojejo. Izredno malkrat žival poje človeka kot plen. On te ubije, te pa ne je. To je zanimivo. Ne? To je zanimivo, ja. Ja. Če je res sestradan, te lahko poje. Če ne, te pa noče jesti, ker to je tvoje negativne energije, on ne je. To je drug svet, če ga gledaš skozi energije, vidiš svet popolnoma drugačen. Ti lahko enega gledaš, ki je slabe vole, ga gledaš tako 1 na 1, lahko pa gledaš kot energijo. In je dosti lažje. Dosti lažje. Ker samo 2 stvari gledaš, tam jih moš pa milijardo gledati. Tako, pa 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 tako in se ti zmeša. Tvojemu umu se zmeša. Preveč je. Ja? In ko se mu začne pač mešati, dela seveda napake. That's it. In če bi človek znal, bom rekel, ugotoviti, če bi imeli mi družbo, v kateri bi vsak delal tisto, kar zna, da bi tvoje otroke v vrtcu pazili ljudje, ki znajo delati z otroci. Zdaj, a je izobražen ali ne, če je, super. Ampak če moram jaz brati med enim neizobraženim. Ampak naravno s tem, da zna, med izobraženim, prvo končaj. Hočem reči, če imam enega izobraženega, ki nas zastop, ki dela by book, pa ne razume, pa vse naredi prav, ko zdaj midva gledava po zakonu, je ta naredil vse prav. Rezultatov pa nima. Sam prav je naredil. Ja, to je hudo. Zdaj, ko pogledava ta svet, vidva, da imava v glavnem veliko slabih rezultatov, ja, in ljudi, ki delajo vse po regelcih. Ja. Če hočemo nekaj spremeniti, je treba tem ljudem dati možnost, da bojo delali nekaj drugega. Da bojo delali to, kar hoče delati. Ja, eden bi bil rade vole neki, ampak seveda za to ni dosti plačan. In pol gre nekaj drugega delati. In ker tega ne zna dosti dobro delati, je seveda v stresu. Nesrečen. Še druge jebe zaradi tega, ker če ti ne znaš, pač ne znaš. Nisi pač za to, ne? Ja, in je zdaj, ja veš, jaz to tako gledam. Eden zna zračunati, s kakšno hitrostjo lahko jaz pripeljem z avtom v ovink ali pa ne vem, kjer dirkač, da bo šel na maksimum, ampak da bo še spelil, da ga ne bo vrgel ven. On ima znanje. Pa kun dirkač, ma nima pojma o matematiki. Lahko tudi, da kaj ve, ampak jaz nimam pojma. Pa znam vse zračunati. A zastopaš, jaz se moram tam pripeljati. On mu je, ne vem, Markezu je jasen. On more na bremzo stisniti v delčku sekunde. On, če je zajebil pri 360 na uro
kjer naredi v vsaki sekundi 100 metrov. Kaj je 1 meter? Koliko mora biti njemu jasen? Koliko to? mu mora biti jasen? On mora dobesedno biti eno s tem motorjem, naprimer. Tako, Ja. tako, ne? In on nima cajta kalkulirati, pa dokazovati, pa ne vem, kva delati. On je sam vedel. On pač ve. Ne? In zdaj, če nekdo v kjerikoli stvari razume, kako poiskati pri otroku njegove prednosti. Potencijale, kaj ga zanima. Njegove potencijale. Ja, pol bi pač vsak delal tisto, kar bi delal, in bi delal z veseljem. Tako. In ne bi bilo nobene drame. Ja. In če bi skenslali, da rabiš 1000 stvari namesto unih 5, ki jih res rabiš, ja, bi lahko prišla k meni in bi ti jaz unih 5 dal, ti bi dala meni drugih 5. Mi dva ne rabva denarja za to. Točno to. Ja, ko pa mava pohlep v igri, pa ego. moramo imeti denar. Ja, ego jaz vidim, bom rekel, kot prepričanje. Ne? Se pravi, otrok se rodi in nima prepričanja. On prepričanja pridobiva. On gleda tebe in ocenjuje, a mu je všeč, a mu ni všeč. To, kar ti delaš, sprejme ali ne sprejme. On ima samo 0-1. Ja? In s tem pa druge gleda, pa tretje gleda in si ustvarja svoja prepričanja. In tvoja prepričanja so ego. Dobro si zaobjel to nekako. Ja. Ti pol misliš, ja, dejansko res, ker ti misliš, da potem in samo potem moraš delovati in samo to je absolutna resnica. In zagovarjaš tako, ja, svoje prepričanja in v bistvu imaš prav, ne, to je še bolj hudo, ker si dokazal. Ja, ker so prepričanja v bistvu fact-based. A zastopaš, ne? Tvoji otroci lahko gledajo tvoje dejanje in ga vidi vsak od njih iz svojega prepričanja, ki ga je do tistega trenutka seveda zgradil. Ja? In da bi bila zadeva še bolj zanimiva, ne? Ko umreš v pozitivnem ali pa v negativnem prepričanju. In rodiš se v pozitivnem ali pa v negativnem prepričanju. In ti štartaš iz enega predprepričanja. Z negativne ali pa z pozitivne energije. Prepričanja še nimaš. Ti imaš samo pozitivno ali pa negativno energijo. Lahko si tudi neko mis. Ker je cel spekter na voljo. Ja? In iz tega zornega kota potem ocenjuješ, kva ti je všeč in kva ti ni všeč. Tudi, recimo, ker si premajhen, da bi lahko racionalno razmišljal. Ta kognitivni razvoj zdaj tle na tej točki še ni toka, ne? In res absorbiraš. Ja, vse te zanima. Vse. Ti skočiš v lužo in če v tistem trenutku una luža, ne vem, ti dala tako dojemanje, si pač tako dojel, če ti dala drugo dojemanje, si drugače dojel. Če ti je en preprečil v lužo skočiti, sploh ne veš, kako to zgleda. Ja, in pol, kaj enkrat skočiš, ok, zdaj, če je luža, nima veze. Ja. Kaj pa, če skočiš v neko jebo? Ja, ker so bili starši do tebe toliko zaščitniški. Ja? In da otrok razume, da ga lahko avto povoz, ga moraš peljati na cesto in seveda za svojim znanjem do neke mere tudi situacijo narediti. Da on lahko dejansko razume posledico tega, kaj bo, če bo stopil na cesto. Od takrat naprej je on lahko tam zraven ceste doma našel nikoli na cesto. Točno to, primer, naprimer, meni so dostikrat pri štedilniku zraven, pa mi reče Matej, pa da jih stran, ne opekel se bojo. Pa pravim jaz, ja, v redu, pa ne se upeče, samo enkrat se bo pa nikoli več. In to je to, kar res nikoli več. In bolj, da se, ko se ti upečeš, ko si majhen, tebi se vse takoj pozdravi. Da ti upečeš, ko si starejši, imaš velike probleme. In ko ti nabašaš na en problem kot starejši, ga bistveno težje rešiš.
In te stvari, bomo rekel, so dejansko zanimive, kako nas peljejo v eno smer, ki za nas ni dobra. Ampak ker pa mora oboje obstajati, je treba to sprejeti in je treba v bistvu brez to tudi teme ni handlati. svetlobe, ne? Ja. In tukaj pride v bistvu do izraza ena in druga stvar. Ja. Tako da stvari, bom rekel, vsak se dejansko v vsakem trenutku odloča, ali bo srečen, ali bo nesrečen, ali bo živel v peklu, ali bo živel v raju. Ja? Ne trdim, da je simpel priti iz pekla ven, da pa se. Marsikomu pač lahko marsikdo pomaga in tako dalje. In jaz nekako upam, da bo počas, da bojo ljudje razumeli, da kupovanje orožja dejansko lahko pripelje samo do tega, da boš enkrat mogel ta orožje uporabiti. Ker če ga nimaš, ja, pa te nekdo napade, se moraš braniti z modrostjo. Ja, če pa imaš orožje, pa streljaš. Bo najprej to, kar boš posegel. In antipol in pol, tako kot ga jaz vidim, je na eni strani je inteligenca, kjer ti absolutno zagovarja znanje. To sem se naučil, to tako je, to mi to dokazuje. In zdaj to znanje lahko gledaš, kar sva prej rekla, ki je na dva, pa še tako, a mi ta znanje zdaj prinaša pozitivne ali mi prinaša negativne rezultate. Po drugi strani imaš pa na drugi strani tega znanja neko modrost, s katero tudi lahko operiraš. Zdaj pa lahko ti imaš vrače, imaš magijo, imaš belo in črno. Ja, eni delajo dobre, eni delajo slabe. Ja, ti lahko, bomo rekel, modrost izkoriščaš za dobre ali pa za slabe stvari. Sam hec je v tem, da če delaš slabe stvari, se ti vračajo, ker to pač že pregovor pravi, da vse se vrača, vse se plača, dobro se z dobrim, slabo se z slabim. In ljudje se v bistvu premalo zavedajo, da ko ti butneš nekomu slabo energijo, naprimer, midva imava zdaj en deal, jaz tebi nekaj prodajam. In sem te, tudi če te nisem hotel nategniti, rečeva, da sem bil pošten, ampak sem te nekako prepričal. In si kupila neke čevlje od mene, pa slabe vole. Pa ugotoviš in si slabe vole. Ja, si slabe vole name. Ti meni šopaš slabo energijo. Ja, jaz na nekem področju ne morem prosperirati zaradi tega. Tekaš. Ja. In ker se mi stalno podajamo, mi dva greva lahko samo en mimo drugega, pa si lahko energije že predava. Ja? Zdaj, če greva dosti neopazno, si dosti malo lahko predava, če je pa eden malo bolj bližji. Ja, malo bolj razpizdan, ti greš, naprimer, mene dal misliti, ker sem že dolgo časa nazaj videl en filmček, ne vem, kje je bil na Facebooku takrat, ki so, ne vem, a so to videla, ki so bili v eni čakalnici, kot da čakajo na zdravnika, in, ne vem, 10 ljudi je že noter, in pol pride en na nov in se usede, in pol je en signal, ne vem, neki zapiska
in 10 ljudi, unih, ki so bili že prej v čakalnici, pač ustane in stojijo in pol spet zapiska in se usedejo. In on gleda, kaj se dogaja, ne? In pol spet, pa spet, in pol, ne vem, slejka prej. Je tudi on. Tudi on, ne? Ker enostavno ti si prišel zdaj v neko okolje in se temu okolju seveda prilagodiš. Ne? In ker se stalno pač prilagajamo, se nam, bom rekel, sprejemamo te energije. Ja? In naprimer, energije pa šopajo čustva. In zdaj, če dava midva, a sva že predolga? Ne, nisva predolga. No, če rečeva, ne vem, zmisel si en stavek ali pa karkoli. Ne, čak, zdaj mi je to tako zanimivo, ker si rekel, energije šopajo čustva. V bistvu jaz bi tako rekla, če izhajam bolj recimo iz te kognitivno-vedenjske, kaj imaš trikotnik, se pravi, čustva so povezana z vedenjem in ne misli, čustva, vedenja. Misli, čustva, vedenje. Se pravi, od zgori pride energije, sprovocirajo misli, kako ti razmišljaš, misli sprovocirajo čustva, pa se ti tako vedeš. Recimo, ampak v praksi, če mi dva rečeva, trava je zelena. To je zdaj zelo tak stavek, ki nikamor nič ne pele, nič ne nakazuje, ne veš, kva bi si o njemu mislil. Trava je zelena, je neko dejstvo. Trava je zelena. Zdaj ti pa rečem, zdaj pa reč, trava je zelena v nevoščljivosti. Daj zdaj reč v obtoževanju, daj zdaj reč v nekem čustvu. Rekaš, ti poveš drugače. In s tem, ko poveš, si dala noter negativno energijo, če si povedala z negativnim čustvom. En stavek, ki sam po sebi je v nuli. To je dober primer. Če ga pa butneš v pozitivno energijo, pa lahko bildaš pozitivno energijo. Trava je zelena. Primer. In mi se tega čisto premalo zavedamo. Ko se enkrat tega začneš zavedati, potem lahko začneš to tudi kontrolirati. In se lahko pa sam pri sebi seveda trudiš, da pač umirjaš svoje čustva. Vse nič drugega ne delaš, ti umirjaš svoje čustva. Razvijaš svojo čustveno inteligenco. Rečemo. In hec je zdaj v tem, da ko nekomu predaš, naprimer, kaj sem hotel povedati, jaz tebe nekaj obtožim, pa ti tega nisi naredil. To imaš vsakodnevne situacije, v službi, doma, kjer češ. Mene en v službi nekaj nadrkal, pridem dam in valjda prinesem tisto energijo sabo. Koliko se zdaj tega zavedam, posvaj. Ne vem kva, mot me, da je stol po stran, in jaz ne rečem, stol je po stran. Rečem, s to energijo, ki sem jo dan prinesel, da je ta stol po stran. Nočem zdaj se dajati v te energije. Zato hočem dosti neutralno razlagati, ampak naj si pač vsak sam proba to pokazati. Za sebe. In on je bil lahko v pozitivni energiji. Saj malo. Pa si ga ti zabil, v bistvu, s tem. In to je zdaj pač ena zgodba. In on, bom rekel, je zdaj prizadet. Ti smo dal prizadetost. Ti mu ni bistveno, da je stol po strani. Sploh ni to, v bistvu. Ti si prizadet, tebe je prizadel en v službi.
Vi ste se nekaj stamela, ampak In v nisi z resnici njim je šlo razrešil. pa za prizadetost. In v bistvu bi ti mogel takoj z njim rešiti, če ne bi Če hotel bi tega rešil, nesti. tako bi mu rekel, sorry, Miško, jaz sem svoje naredil, ti imaš tukaj en problem, daj poglej, kakšen problem imaš, ker jaz ga dejansko nimam, ali pa ga jaz imam in se ti globoko opravičujem. tako, In bom ja. zdaj naprej nekaj pri sebi naredil, da ne bom več tega delal, ampak ker se to ne zgodi tako. Ker ne komuniciramo dosti v bistvu. Mislim, ne, ker se niti ne zavedamo Ker tega. se niti ne zavedamo, ja. In pol butneš njemu, in pol on tebe butne nekaj X nazaj, ker on je pa tudi imel nekaj, pa sicer potlačil, noče delati drame, pa butne nazaj. Pride ven. In pol se gremo in vsak mal laže, ne znam drugače reči. Vsak mal priredi za to, da bo... Kaj na primer? Ja, kad ti, bom rekel, neko situacijo zagovarjaš, jo ne zagovarjaš čist korektno. Mal greš izven okvirjev. In to, ko greš izven okvirjev, to te tudi lahko kasneje tepe nazaj. Ker ja, saj smel prav, ampak to si pa rekel narobe. Ti smel tudi to prav, ampak si pa to rekel narobe. A zastopaš in kako čva se midva zdaj zmeniti, če imava pa stalno neke zgodbe in se lahko kregava. In koliko časa se kregava? Dokler se ne utrudiva, ker midva se ne kregava, kregajo se najine energije. Štekaš? Midva mislava, da se kregava, midva mislava, da se zdaj pogovarjava, saj v resnici se pogovarjava. Ampak pogovarjajo se najine energije, moje misli šopajo čez moja usta, tvoja zastopaš, poslušajo in tako pač se svet vrti in te energije pač imajo tudi svoje namene, in zdaj odvisen, koliko si odprt, pa koliko to lahko razumeš. Zdaj, če nisi nič odprt, pač pol nič ne razumeš in rečeš, brez veze, in smo zaključili, jaz se s tem globoko strinjam. Če pa razumeš, bom rekel, ali pa želiš pogledati malo izven tega, potem pa vidiš, da se life dogaja na tih drugih nivojih. Tako, da imajo tvoji organizmi, ti si jih navadila, da morajo vsak dan ne vem kva pojesti in oni pač so se navadili. To je, da bi v službo vzameš ljudi zaradi tega, da bojo ne vem kva 100 flaš napolnili z vodo. Ker ti pač moraš 100 vod spiti na dan in oni jih morajo predelati, ali moraš pa 100 čipsov, to je preveč. Pač vsak dan moraš pojesti čips. Vsak dan moraš imeti 5 obrokov. In zdaj bom rekel, ko sva prej ugotovila, mislim, nisva ugotovila, jaz sem pač tako rekel, da ne bo kaj narobe. Se pravi, da je nek procesor, ki obdeluje podatke. Ampak podatki so tvoja prepričanja in tvoje izkušnje življenjske izkušnje. Na podlagi teh se pravi računalnik, ki ima procesor, najprej informacijski sistem, na ta informacijski sistem pa še nek procesor. Potem si spravi podatke v bazo podatkov. Še zmeraj nič ne zna. Še zmeraj se nič ne dogaja. Nekdo ga mora upravljati. Zdaj mu je treba program napisati, kaj boš s temi podatki naredil. Imaš podatke, imaš procesor, ki zna to obdelovati. Če je procesor verzije 1.0, pač zna do tega nivoja obdelati. Ko boš pa zamenil imel pa 2.0, pa znal že malo več obdelati, pa pol bo še več obdelal in tako naprej. Sam kva tebi pomaga procesor 5.0, če pa še 1.0 ne obvladaš. Tako je. Tudi če ga imaš na voljo in ti ga realno imaš na voljo, sam ga ne znaš uporabiti. Moraš najprej pač priti po stopničkah do tega. Tako. In zdaj
če si znaš sam program napisati, pravi, če si zdaj ti razumel, da imaš negativne energije, da imaš negativna čustva, da Isto boš kot pozitivne energije. in pozitivna čustva, ampak s pozitivnimi energijami in s pozitivnimi čustvi je dovolj, da jih moraš razumeti, ampak štalo ti delajo negativne. Teh se želimo znebiti. Ja. In če si zdaj, čez to, ko si dojel, pol si znaš napisati program. Ali si ga znaš napisati, ali ga znaš videti? Se pravi, če jaz zdaj tebi nekaj razlagam, pa ti nekaj prodajam, in ti rečem, ta in ta blagovna znamka je in sploh in super, truper in ne vem, brez nje ne moreš in vse ti dokažem in tako naprej, sem ti napisal program. Če tebe fotor učil tako pa tako pa tako, ti je pač napisal program. Če je že njega en naučil, si prevzela program. Pa imaš ti tudi ene programe, imaš doma, ene imaš v službi, ene imaš tam, ene imaš tukaj. Ti si v različnih programih in prihajaš na različna mesta in vklopiš različne programe. Jaz, če pridem sem k tebi, ne moram priti nak. Jaz se lahko doma nak prehajam po stanovanju. To je domač program, tam je domač program, tukaj je pač oblečen program, če ti je lažje. In zdaj, če ti drugi pišejo programe, ali ti jih pač drugi pišejo. Če si pa dojel, da si ga lahko tudi sam napišeš, in če zdaj razumeš, da si ne boš pisal negativnega programa, ampak pozitiven program, da ko bo nate belsknil, da ne boš ti nazaj odbelskal. Čakaj malo. Mislim, zdaj, razumem, to pa, to je zdaj tvoj program, in rečeš, v redu, kaj je bilo narobe? Ampak moraš najprej do tega priti, da to poveš neprizadeto, iz nule. Da razumeš v bistvu drugega človeka, da on izhaja iz svojih programov. To je najtežje. Ti pa iz svojih, to je najtežje. Najtežje je, ko je nate belskne, da ti ne belskneš nazaj. Da ti ohraniš sebe, ta zahokrstija. In ko to si zadaš, da boš to dosegel, in ko pa rečeš, v redu, spremenil bom najlažjo stvar. Jaz, ko sem v to šel, v ta proces, sam pri sebi, sem šel pač slučajno, nobeden me ni. Koliko si bil star, ko si šel v ta proces? Sem šel 2 leti nazaj. A res? Ko sem te spoznala, mislim, moj proces se je začel sicer 1.1.2016, ampak to so povezane stvari. Ko sem se pač odločil, da je konc, da ne mislim več delati in da ne rabim niti delati. In če bom pa delal sam pod enim pogojem, da se nasekiram 1 sekundo. In zdaj pač čakam, da pride en del, kjer bom jaz svoje znanje lahko nekomu dal, da bo on meni 100% zaupal, da mu bom naredil ne najcnej, ker najcnej je tudi najslabši, ne najdražji, ker najdražji je itak za en drek, ker nisi pol koncepta zastopil, ampak tisto, kar rabiš, da ti naredim. In da se pri tem ne sekiram nič, če se jaz nam nič sekiral, pol se tudi ti naš nič sekirala, zato pa še mi dva bildava dobre energije. In ko pride en delat in se sekiramo, jaz rečem stop, tukaj se jebi, ga ne boš sekiral. Odjebi. Mislim, ali mu pomagam, da se ne sekira, če imam pa zdaj od tebe, mi dva imamo deadline, pa pa tret, pa pet. Lej, že ti nočeš padati v to. Že tebe skenslam, ker te pač ne rabim. Prej sem te pa rabil, prej pa toliko ljudi, toliko plač, toliko tega, toliko unga, eno z drugim, ne vem kaj, in si se enostavno zapletel sam vase, pa še odprej sem imel 1 milijon. Jaz sem imel take naumne, sem ti prej o mami povedal, ker ni bilo z realnostjo
ali pa je bilo, saj se je vse dogajalo v realnosti. Tekaš, Ja. ampak duhovna pa materialna nista bile usklajeni. Ja? In ko sta usklajeni, takrat stvari laufajo. Ko nista usklajeni, imaš težave. In če ti karkoli delaš in da imaš težave, pomeni, da nekaj ni usklajeno. Konec pika, poglej, kaj ni usklajeno. Vase moraš pogledati. Lahko si ti čist kul, pa vsi okrog tebe niso. Pa si se vseeno odločila z njimi delati. Tekaš. Ja? In ti oni drkajo. Oni ti delajo probleme, ne ti sama. Ti sam še nisi dojela, kako njih Nisi že v zavestu tega, ne? Ja. Ne? Ker, ko ne vem, naprimer, zanimiv je, prideš na en urad. In itak so vsi uradniki več ali manj v slabih energijah. Eni so čist, eni se pa pucajo. Se pravi, eni pač grejo nekam in malo delajo na sebi in se uspejo spucati, sam to je tako, ne vem, da te jaz ti greš dam, se prebarvaš z belo barvo, pol pa greš in te vržem v sod s črno barvo. Potegneš nekaj, ne? Ne gre, ne, mislim. Ampak, ne, in pol, če si ti v slabi energiji, ne, pa da je ka nič ne dela na sebi, ka je itak, za te dva počta ne more biti uspeha, pa če se pogovarjata zaradi banalne stvari, že zainat, zdaj pa ne bo dubo. Če je mal, bomo rekel, se že spucal, pa da ti nanjega z negativno energijo padeš, si bo on mislil, da jaz tega ne rabim, sicer ne bo te nič preprečeval, ampak tudi nič ti ne bo dal. Zakaj bi pa ti dal? Zakaj? Saj si ne zaslužiš, če pa drkaš. Če pa prideš pozitivni energiji, pa je zdaj ta prvi, ta slab, pa takrat ti dvigneš, da imaš ti dovolj pozitivne energije, da ga sam za 2 minute, toliko, ki ga rabiš, pa obrneš, bi rekel. Ga dvigneš. Lahko ga zdaj dviguješ, sicer mu nekaj prineseš, pa ga podkupaš, pa si prijazen, pa zastopaš. To zdaj ni ta zgodba, ki jo razlagam. Ja, razumem čisto. Da ti v bistvu njega svojo energijo mu uspeš pokazati. Ti si fucking pozitiven. In nič ti ne more to in ljudje, njegova notranjost to hoče. Tudi če on tega, njegov jaz pol oddela. On se kar strinja, lahko se pol cel življenje tepe po glavi, zakaj se je strinjal. Se strinja. Ker je v bistvu tvoj polje toliko močen. To je zdaj lahko že magija, ampak itak magija so energije, ki delujejo na nekih teh konceptih. In če je pa že malo pozitiven, pa ti to zrihtaš tako, sploh. Sploh nimaš. Ja, in je on še cel dan zaradi tebe lahko pozitiven. Zakaj ne bi bil tak life? Ja, zakaj ne bi bil tak life? Vse v pozitivih, v medsebojnem sprejemanju, vsem tem, da bi videli lih to, da ta raznolikost, ki smo, da je to v bistvu sam pozitivno, da iz tega lahko se rojevajo nove ideje, da lahko ful enih stvari pridobimo, se mogoče naučimo, a veš, iz izkušenj drugega. Ja, hice, da moramo negativno energijo je treba sprejeti na pozitiven način. To je zdaj malo paradoksalno, ampak ko jo sprejmeš, ko ti, naprimer, strah kot dame maksimum, prav strah, ko bom rekel, da te bom fentu, takrat zastopaš še strah na najvišji možni točki. Takrat
si vse pripravljena narediti. Ja? Ampak vseeno lahko rečeš v redu, pa fenti me, a ne? To vidiš tako v filmih včasih. Ja? Ja. Pa jaz rečem, ne, v redu, ne bom fentil tebe, tvoje otroke. Kje so pa zdaj? Pikaš. In danes ljudje se na strah je zdrava komponenta negativne energije. Pikaš. Zanimiv. Ja. Prav, če je tebe realno strah, da realno vidiš, da te more biti strah. Se pravi, če zdaj vidiš leva in da te ima namen napast, je pol te lahko strah. Zdaj, če leva sam vidiš, to še ne pomeni, da te more biti strah. Ja? Ampak večina ljudi vidi kačo in njega je že strah. Ja. Ker predvidevaš namen. Tako. In ta, bom rekel, to, kar nam zdaj producirajo, je navidezni strah. Ta je bistveno bolj hud, ker ni realen. Ja. Ta je v tvoji glavi. To je v bistvu, ja. Če ne boš tega naredila, se bo zgodil to pa to. Jaz sem ti že povedal, dal sem ti program. Ja. Uploadil sem ti nekaj novega. Uploadil sem ti nekaj novega, če ne bo tako, ja, te bom. In si kuhana, pečena, in če jaz to znam, lahko s tabo ping-pong igram. Takole. Pekaš. In to danes, če boš pogledala, boš videla, da je v glavnem to. V bistvu umeten. Ja, če ne bomo zdaj kupili orožja, nas bojo oni napadali. Valjda mi nočemo, da nas oni napadajo in bomo šli kupiti orožje. Logično. Mislim, kdo se pa s tem ne bi strinjal. Ja. Iz tega vidika. Iz tega vidika, a ne? Aha, zdaj pa bejžmo, ko nas bodo oni napadali. Bejmo, a zastopaš, a te je že kdo? Ne še, a si ga sploh videla? Ne. Ampak predvidevam. Ne, oni to, ki govori in zdaj ti padaš v to, bomo rekel, množično, tako, v matrico, a ne? Ker matrica, a ne, je, z matrico so knjige tiskali, a ne? Vsaka stran je bila ista. Tako tebi. Imaš zdaj, bomo rekel, program matrice, pol imaš programe, ki ti jih drugi pišejo, se pravi, matrica so vsa zakonodaja. Tukaj je meja, do tukaj greš lahko, tam naprej ne moreš iti več, tukaj moraš biti. Sistema, ne matrica. Tako, ja. In tako, to je program, s katerim se avtomatično strinjamo. Jaz se avtomatično strinjam, da ne morem v Ameriko brez potnega lista. Nič ne razmišljam, ali je zdaj to prav ali ne. To pač to tako je. Ja. Zdaj, če mi ti napišeš en program, lahko že malo vanga dvomim, ampak od tega pač ne morem. Ja. In bom rekel, padamo pač pod neke vplive, zaradi tega, da lažje z nami manipulirajo. In mislim, mene to tako, zdaj imam pač občutek, da je ta nova generacija, prva generacija, ki upam, da se ne bo več pustila manipulirati. Prav, zdaj se pridobiva novo znanje. Mislim, zdaj je tudi toliko veliko znanja dostopnega, ki ga prej tudi ni bilo, ne? A veš? Prej smo ti nekoga, ki je v neki, kako rekel, nekdo je v znanosti nekaj dosegel. Ti si bila študent, ne vem, 100 let nazaj ali pa 50 če, pa še 30 let nazaj. In si bila ful uspešna, si razumela, si naredila doktorat, si nekaj novega pogruntala in pol si lahko na lovorikah slave živela. In dokler si bila ti
ta zaslužni profesor, ki ni mogel službe izgubiti, si seveda rečeva, da si pri 40 letih dosegla svoj cilj, si dosegla vse, kar si dosegla, in od zdaj naprej si samo še razlagala, kva si, druge si učila. S tem ni nič narobe. Ja? Ampak te drugi imajo nove izkušnje, nova spoznanja na podlagi tvojih. Danes oni lahko prosperirajo. Danes lahko ti greš in napišeš, kamor češ, in nekdo bo to prebral. In bo mogoče to nadgradil. Tako je. Takrat pa nisi mogel. Konc. On je bil tam. Nobeden, dokler on ni šel v penzijo, ni mogel zasesti tega dela. Lahko je bil asistent, lahko se je malo znajdel. Lahko je probal, ampak ni smel preveč. Ker če je preveč, ni mogel biti več tam. In se je enostavno znanje, bom rekel, zgubljalo. Danes se ali pa vsaj stagnirali. Stagniralo, no? Ja. In danes je pa druga zgodba. Danes se pa znanja združujejo. Včasih tudi, bom rekel, ena stroka naredila neko znanje, ne? Pa je druga stroka naredila neko znanje, pa niso bili dovolj povezani. Ja? Danes se pač vsi povezujejo in po moje, da prihaja do nekega preporoda, Ja. da je pa seveda zdaj vprašaj, ali bo vaša generacija uspela preprečiti, bom rekel, neke vojne, ker stare generacije razmišljajo po starem konceptu. In star koncept razmišljanja je pač ta, da je treba ljudi strašiti. Ja? Zdaj vi, upam, ne, pa nisi ti dovolj, ne? Imate, bom rekel, znanje v rokah, oni so odvisni. Vi delate ChatGPT, ne oni, ki so 60 let stari. Oni so sicer lahko sodelujejo, oni lahko uporabljajo, oni lahko rečejo, naredite tako pa tako pa tako. Dajo svoje inpute. Ja, ampak narediti pa ne znajo. Ja, najbrž ni za brez veze rek, svet stoji na mladih, ne? Vedno je svet stal na mladih, samo da je bila prej zgodba taka, da je foter, ki je imel kmetijo, pa je sin imel drugo razmišljanje, pa če je bil foter preveč zadrgnen, pa če dolg časa ni umrl, je šlo to v pozabo. Nisi imel šansa, ne? Napredek je šel v pozabo. Lahko bi on izboljšal kmetijo, pa jo ne bi. Lahko bi jo tudi zajebil, pa jo ni. Ker zdaj se midva zelo nasplošno pogovarjava. Ne? Ampak danes je to ipak malo drugače. In treba je preprečiti dejansko, da prepoznati ljudi, ki tako ali drugače z dobrimi, ti lahko tudi z dobrimi nameni pozivaš na vojno. Ker se bojiš. Dajmo se oborožiti, ker če ne, nas pa bojo. V bistvu je tako, to nekako sproducirane kolektivne misli, a veš? Ja. Gre za kolektivni strah. Ja, za kolektivni strah. In, a veš, vojne se začnejo tako, da ti sploh ne veš, da so se začele. Jaz sem poslušal en intervju, zdaj, koliko je bilo to res ali ne, ampak baje naj bi v Ukrajini pred vojno naredili raziskavo in je bilo od 12, odvisen na katerem področju Ukrajine so delali raziskavo, ne, ampak je bilo maksimalno 25% ljudi za vojno. Se pravi, 75 ljudi se je izjasnilo, da so proti vojni. In danes so v vojni. Torej, oni so bili proti in danes so noter. Paradoks. Ja? Ker enostavno te vržejo na foro, kot fuzbaler, ki dribla, sem skoč, tudi jaz skoč, on gre pa po drugi strani mimo. In kaj boš naredil? Ne moreš drugače preprečiti kot tako,
da nimaš se s čim boriti. Ker ko se nimaš s čim boriti, pa moraš pa začeti razmišljati, kako boš zdaj ti bolj pameten od unga. Ja, in zdaj, kaj bomo puške kupili, bo pa atomsko bombo vrgel. Kaj si s tem naredil? Ne, nočem zdaj se spuščati v neke politike in te debate, ki je brez veze, ampak lahko tudi daj drugič vse to obdelava, ker imam jaz, bom rekel, zelo razdeljena mnenja glede tega in mi je več ali manj, bom rekel, jasen, zakaj je tako, ker drugače tudi biti ne more. Ampak vem pa, da se da tem stvarem pač tudi ogniti in imam tudi občutek, da se bo svet zdaj pač prevagal v neko bolj pozitivno. Ja, dejansko, pa pravijo, mislim, zdaj ful veliko berem o tem, da se dogaja nova zemlja, v bistvu nov svet, ampak to ne tako v smislu 3D dimenzije, se pravi tega materialnega sveta, ampak v smislu zavesti posameznikov, zavest se dviga, ne? In se pravi, vse se bo dvignilo. Ne? Vsi bodo začeli drugače razmišljati, drugačna komunikacija, drugačna interakcija in to je to, te odnosi. Jaz imam tak občutek, da se te pravljice, ki smo bili še majhni, brali, ne? In mislim, da je bila ena pravljica, ki so nankvat, da so 3 vile prišle in so poluno kraljično nekaj začarale in poje prišla ta 4. In je ki se je zbodla na Trnuljčica. In pol je šlo, bom rekel, celo kraljestvo je šlo za ne vem koliko tisoče let. Je zaspalo, in pol pač se je prebudilo. Ja, zanimivo. In tako mi je nekako blizu, potegnjeni, ker vidim, da ljudje se prebujajo. Dejstvo je, da starejša generacija sama od sebe, jaz sicer mislim, da se ne more zbuditi, lahko pa ti zbudiš svoje starše, pa tvoji starši svoje starše, če so še živi in tako naprej. Ker po uni liniji ne bo šlo. Ja. Po uni liniji smo šli in smo prišli zdaj do neke točke in zdaj gremo pa v ta odboj nazaj. In to je zanimivo, da jaz ko pravim, da je to kot ogledalo, ker vsako prepričanje, če je še toliko močno, ko ga ti, naprimer, ti si v neki prepričana in zdaj ti jaz postavim ogledalo. Dokler te prepričujem v nasprotno, v nasprotnih prekoh. Če ti pa ogledalo postavim, se pravi, na tvoja prepričanja odgovarjam, da mi samo zrcališ, kaj jaz govorim. Samo zrcalim, kaj ti govoriš, je pa fenomen, da ljudje padajo, bom rekel, zelo v slabo voljo. Ne, to pa ni res. To pa ti meni ne boš tako govoril. Ampak, če jim to, če res padajo, takrat naredijo preboj. Ne zavedajo se ga še, ampak počasi dojamejo, da so imeli narobe. Ja, v bistvu je vsaka oseba tako nekako pravijo, oziroma se pa celo zdi, da je vsaka oseba, ki jo spoznaš na nekem nivoju, zrcalo tebe. In kaj si pripravljen opaziti? Ne, pač ne govorim sploh o nekih negativnih stvareh. Ne, zastopam. Sej dejansko to tako je, se pravi, hec je zdaj, če bi gledala na področju energije. Potem moraš pač energije pač gledati, kako bi to razložil, kot neke entitete. In ti, ne vem, zdaj nekam prideš, nekam greš na eno potovanje in tam nobenega ne poznaš, ampak ti se pokonektaš, ti se pokonektaš s svojimi energijami. Ja.
Vekaš. Ja. In enega drugega pač ne maraš, pa ga niti ne poznaš, niti se nisi z njim pogovarjal, niti ne, sam antipatičen ti je. Ne? Prav, njegova energija ti je antipatična, ne se ti v njem načneš. Ja, to. Ne paše, ne? Pa doskrat se lahko tudi motaš, ne? Doskrat pol unga spoznaš, pa ugotoviš, da je čist drugačen, da si ti sam nekaj predstavljal, kar spet ni bilo v skladju z neko realnostjo. Ali pa da si bil ti mogoče takrat v taki energiji. Praviloma je to tako. Praviloma si bil ti takrat pač v negativni energiji in si tudi njega videl v negativni energiji. Ne? Ta energija ti je pa pasala, ne? Ker je bila verjetno tudi negativna, ampak ti je nisi dojemal kot negativno. Ja. In tukaj imamo stalno, bom rekel, dve stvari in pol te dve stvari greta tako. Ne? In zdaj, če ti pogledaš, bom rekel, ravnotežje v naravi, lahko daš pač tehtnico in tehtaš. In pol tega spet tehtaš in tega spet tehtaš in tega spet tehtaš in tega spet tehtaš. In ga zastopaš, kako to gre. In zdaj, če tehtaš prepričanja, tehtaš na nivoju prepričanja. Ja. Če uspeš gledati čustva, si se del prepričan, že lahko gledaš iz enega drugega zornega kota, že iz ene, ne vem, jaz pač to tako gledam te dimenzije, jaz pač sem srečal določene ljudi v svojemu lifeu, ki so mi pač razlagali te dimenzije, pa energije, pa ne vem, pa nič nisem štekal, mislim, kaj zdaj, pa dajmo se mi zdaj v dobro energijo, kaj zdaj ti meni razlagaš, pa dajmo se zdaj povezati, pa dajmo zdaj ne vem kva, pa mislim... Nisi bil še tam in nisi razumel. Jaz sem bil tok v biznisu in mene je sam biznis preživetje, jaz nisem imel nič in pol iz tega nič moraš ti preživeti in imaš otroke in grabaš in delaš in mislim, moraš preživeti. To je približno tako, kot recimo, ko spiš, pa ko te eden hoče zbuditi in si tečen. In tle je približno isto. Ko ti eden začne razlagati o teh stvarih, pa si ti še čisto ne tam, tako kaj ti meni govoriš, ne razumem tega. To sem bila jaz nekaj let nazaj. Ne moraš stvari, ki jih ne poznaš, naprimer jaz, ko sem začel z biznisom pogovarjati, to so zdaj marsikdo smejo, ampak jaz sem bil šef, sem imel ljudi, ki so delali za me, in pa mi je delavc rekel, ne vem kva, prines fleksarco. Jaz nisem v lifeu videl fleksarco. Sem bil star 25 let. Pač nisem jo rabil, fotelja ni imel doma. In jaz pač, kako ne jaz vem, kva je fleksarca? Ja, razumem. In takih situacij imamo mi nebroj v življenju. Pač en se smeje enemu zaradi ene stvari, drug pa drugmu zaradi druge stvari. V resnici pa težava v tem, da če nekaj ne veš, pač ne veš. In ni sramota v tem, da to priznaš, Ja, ampak ker je družba taka, da ti to ne smeš priznati, da ti to ne moreš priznati, da to... Kompleks neke manj vrednosti, če nekaj ne veš. Ja, ko bomo pa družbo zamenjali, pa bo to pač drugače, se bo pa tudi te stvari dal poštimati in jaz pač to na nek način verjamem. Zdaj, jaz to doživel ali ne vem, ampak mi je tudi relativno vseeno. In jaz pač zagovarjam tisto tezo, da tudi če te eno kletko zapre, pa tudi če trpiš, še vedno lahko v trpljenju najdeš srečo. Srečo, pač pozitivno energijo. Jebika, to sem si zaslužil, to moram zdaj oddelati. Dokler ne bom, mislim, lahko trpim, lahko pa ne. Lahko pa delam na tem, da ne bom. Saj v bistvu trpiš, saj ne moreš drugega. Saj če te da v en položaj, kjer trpiš. Kaj si pa zdaj ti misliš in to je zdaj ta prednost, ker ti lahko v tem, tako kot imamo zdaj life, nam škodi, ker se imamo dobro, nam škodi. Realno nam škodi. Naprimer,
ti se imaš dober, nimaš nobenih realnih pogojev, da se ne bi imela dober. Ampak v resnici se pa nimaš dober. Ja? V glavi govoriva, V glavi. misli in tako. Tako. Nimaš polhan problemov. Ja, v bistvu, na zunaj izgleda, ne, da ful uživaš, vse je ful Tako. super, recimo. Tudi ta princip teh Instagrama, Facebooka, pač vsak bo tja objavil, kar bo hotel. In zdaj ljudje, sploh mladi, naprimer, še mlajši od mene, pač to čisto nekako bi lahko ponotranjili v smislu, se pravi, če imaš, ko sem prej govorila, jahto, če imaš te oblačila, to torbico, te čevlje, 100% si srečen. Oni na slikah gledajo srečni, se pravi, so srečni, ali kaj? V bistvu pa ne veš, kaj se vzadi v glavi posameznika dogaja. Zaradi tega, ker gledamo na prvo žogo vse, ne? In tudi on, večje, ki ima probleme, bolj jih skuša nadoknaditi z lažno srečo. In to sem ti hotel reči, dokler nam je relativno lepo. Kakorkoli že pogledamo, nam pač je lepo. Ja? In ker nam je v fizičnem svetu, da bom rekel, prelepo, pa to vsak bo itak po svoje vzel, potem v tem antipolu delaš problem. Ko ti je pa res hudo, ko res trpiš, šla zdaj drug del sveta pogledati, ko res trpijo, ko res nič nimajo, pojdi jih pogledati, boš videla, so veseli. Jaz, ki jih gledam, mislim, oni so veseli. Oni pojejo, oni otroci tam po Afriki so veseli. Bolj kot te tukaj. Tukaj skozi krepeniš po neki več. Tako, tem se pogovarjamo. Zastopaš. In ta ravnovesje ni ta prav. Ta vaga ni ta prava. In ker bom rekel zdaj, starejši, tudi ti si proti tvojim otrokom starejša. In zdaj, če to dojameš, potem lahko pri njih to pomagaš še zamenjati, ker oni si tega želijo. Oni nočejo biti obremenjeni. Nekako dojamem, da sem starejša, ne pa, da sem modrejša. Mislim, iz vidika izkušenja, ampak jaz vidim, kako me oni tako učijo lih teh drugih principov lajfa. Se pravi, lih to, da si v tem trenutku, da vidiš, da opaziš to, se pravi, recimo, kako se oni obnašajo, to je direktno zrcalo tebe, kako se ti. Se pravi, kaj lahko še naredimo, da si zdaj tukaj, veš. Tako. In vidiš, tukaj učimo en drugega, stalno, ampak ker je do zdaj vladala ena logika, tako, kot sem jaz rekel, tako je prav. In fuck off vsi drugi. In bolj, ko sem pomemben, bolj, ko sem pač, ko imam resursov ali kakorkoli že, bolj bo moje pač obvalal. In jaz sem prepričan v to in meni je vse v lajfu dokazalo, da je tako prav. In baš boli dupe, če tep ni. In to je pač je treba preseči. Ali nam bo uspelo, ali ne, temu se pač reče preboj. Vsak dela svojega. Potem delamo mi kot družina svojega, pa še šir svojega, pa še šir svojega in tako dalje. In zdaj pač po nekih teh gledanjih, veš, zemlja se pač v 24 urah se zavrti. Potem se v 365 urah dneh se zavrti okrog sonca. Pol pa že ne vemo več. Mislim, če se ne, to so take teorije. No, v redu. Jaz tako gledam, da znanost, če dokaže, potem je dokazala. Pol si ti glup, če tega ne moreš razumeti. Mislim, ker je itak vse lahko fikcija. Ampak dejstvo je, midva sva istočasno fikcija kot golo dejstvo. Istočasno. Samo odvisno je, kam se postavlja.
Če se na dejstvo postavlja, je samo dejstvo, če se na fikcijo, je samo fikcija, Tisti, ki pa so pa pogledajo. lahko še kje vmes. Ja? In zdaj, če je nekdo dokazal, da atom obstaja, pač obstaja, jebi ga. Mislim, kva bom zdaj jaz trdil, Ja. da ga ni. A ne? Jaz lahko edino rečem, da je v moji glavi lahko drugačen. Drugačna predstava tega. Pa kaj? Kva, zdaj so v tepla. Kva? Ja, vid. Mislim, a veš, Ja. brez vize. Ne? In tako da jaz pač nekako upam, da se bojo pač te stvari pač uredile, da smo ljudje zdaj pač toliko daleč, da bomo to počasi poštekali in da bomo enostavno rekli, da se nas plača več gnati za določenimi stvarmi, katerimi naj se pa vsak sam odloči. Ja? Ker enostavno strah, sploh navidezni strah, je maksimalno problematičen, na to se lahko daj drugič spustiva in tako naprej, kako bi pač to skenslali in kako bi pridobili neko notranjo moč, da se lahko sploh proti temu borimo, ker ti se proti navideznim strahovom se pa res težko bori. Ja, mislim, to ustvarja ta, govoriva, anksioznost, depresija, ne? To vse to se ustvari iz tega. In te strahovi, ki so, jaz, ne, če zdaj tako rečemo, kaj je strah, mene so naučili, da je strah noter votu, okrog ga pa nič ni. Ne vem zdaj, so tebe Sem že slišala to, ja. Ja, ne? Kaj je zdaj to? Ne? Se pravi, tega pač ni. Ja? In če nečesa ni, pol ne razumem, zakaj bi se mogel bati. Ja? Če pa tukaj pred mano res nekdo stoji, pa da mi lahko nekaj naredi, ne? Pol se ga seveda lahko bojim, lahko ga pa tudi vprašam, kva hoče od mene. Pa če mu lahko dam, pa mu bom dal, da bo zadovoljen. Lahko mu tudi kasneje nazaj vzam. Ne rabim umreti. Ne, mislim, zdaj je to stvar vsakega posameznika. Ja, vsakega posameznika. Ali bom šel jaz na prvo žogo, ali pa bom zdaj, bom rekel, moder. Viš, in modre čakre so od tukaj naprej. Tukaj dol so pa rdeče. Kakorkoli, rumena, oranžna, rdeča. Ja, tukaj pa zelena. Ne? In če pogledaš naravo, je vsa zelena. Vsa je zelena. To je tukaj in zdaj. Tukaj in zdaj. Ja, tvoje misli so pa ali v preteklosti, ali pa v prihodnosti. Kar malo jih začni opazovati. In koliko je zanimiv, prej, ko so govorila, si mogoče bi še to, pa bi pa kar zaključila pogovor, pa imamo ful tem za še kdaj res. Tlej bi sam še rekla to, koliko je zanimiv, da pogledaš, ne? Ti v mislih, če narediva takole časovnico, ne? Se pravi, ti v mislih lahko potuješ v preteklost ali pa v prihodnost. Ampak s fizičnim telesom greš pa ti samo v prihodnost. In v bistvu tlej je ta catch, ne? Zakaj rečemo, da si s svojimi mislimi kreiraš prihodnost, ne? Ker v tem, kar razmišljaš, proti temu boš šel fizično. Ne? Absolutno. Nekako. Absolutno. In če boš začela zdaj to prakticirati, ne? Boš videla, da deluje. Ja, vidim. In ne, če ti pač ne, veš, malo je težko zaradi tega, ker vsak si rezultat tudi lahko drugače predstavlja. Ne? Zdaj, če bi jaz rekel, ne vem, ali pa nekdo bo rekel, redo, ajde, zdaj bom pa jaz, ne vem, kva si kar zamislil une številke za loto. To deluje. To je definitivno, da deluje. Sam deluje samo v
eni frekvenci. Ja, In zdaj, a ti uspeš v to frekvenco padati ali takrat. ne, je velik vprašaj in to celo lahko natreniraš. In jaz mislim, da določeni ljudje znajo marsikaj natrenirati. Enim je to tudi prirojen, se pravi, da je on že znanja pridobil in jih je prinesel. Jaz poznam ljudi, ki trdijo, da so znali pri enem letu brati. Kako boš zdaj ti pri enem letu bral, če pa mi dobro vemo, da otrok pri enem letu ne zna brati. Ne? Ampak imam dokaze za to, da je znal brati. Ja? In zdaj jim verjamem ali ne, ampak druge osebe so potrdile. Tako da relativno dober dokaz. Okay. Ja. In veliko, bomo rekel, zgodb je, eden zna vedeževati in dosti dobro vedežuje. Mene zanima, ali vedežuje tudi sebe. A tudi njega zanima. Moje, da ga ne. Ker zakaj bi pa ga? Ja. Zakaj bi pa tebe zanimalo, kva bo jutri? Ker je v bistvu sam zdaj pomemben. Ja, ampak ker si zdaj tok v neki zgodbi in hočeš to zgodbo in rada bi, da bi ti on pozitivno povedal. Ja? In pa on reče, jaz vidim, da bo on umrl. In kva ne zdaj njemu reče? Kva ne? Zdaj, da ti jaz rečem, da bo on umrl. Kakšno imaš zdaj ti čustva do mene? Ja, ali pa nasplošno, kako dojemaš pa od tistega dneva vse do takrat. Ja? In zaradi tega je neumnost, bom rekel, si kreirati, bom rekel, neke misli, sploh negativne. Po drugi strani je pa dobro, da si kreiraš, bom rekel, pozitivne misli, pozitivno energijo na način, naj bo dober. Ker če bo zdaj ti rekla, jaz hočem točno tako, pa tako, pa tako. Ne, pa se zgubiš v teh pričakovanjih. Veš, koliko je enih vplivov, ki lahko, tudi če ti res eden, da obstaja, ne vem, nekdo tam gor, pa bi ti, pa vse dela na tem, da bi ti to dobila. Če greva zdaj tako. Tam, če on noče, pa on noče, pa on noče, pa on noče, pa on noče in so vsi proti tebi. A zastopaš, da boš težko dobila, ker oni imajo tudi svoj interes. Če pa ti malo posplošiš, pa rečeš sam, jutrišnji dan naj bo dober, pa ga greš pogledat, pa rečeš, aha, tukaj ni bil dober, aha, zakaj ni bil dober, ja, zato, ker sem jaz to tako pa tako čuden razmišljal. Da bom jutri probal malo drugače. Pa si pol itak v neki zgodbi in avtomatično te potegne v negativno razmišljanje. Lahko, ne? Odvisen, koliko si delač. Ja, odvisen, koliko si delač. Pa se vmes spomniš, akov, ne bom. Ja, gremo danes drugače. Ne bom več. Ja, vidiš, to je že nula, ker ti v tistem trenutku nočeš razmišljati. In ko nočeš razmišljati in ne razmišljaš, si daš drugo priložnost. Si v nuli. In nule pa lahko pol začneš pozitivno razmišljati. Drugače ne gre. Moraš še čez proces. In prvi proces je ta, da si daš namen. Brez da si daš namen. Ti rečeš, jaz pa želim, ne vem, kar češ. Jaz sem si pri 18 rekel, ko sem bil v vojski, pri 50 nočem več delati. Nisem imel nič, pa je bilo to čistko nekaj mal brez veze. Nisem imel nič od nič, da bom to dosegel. Ampak iskreno sem si rekel. In vidiš, na koncu čista zavest je tvoja iskrenost. Koliko si ti iskrena do sebe. In ko bodo ljudje iskreni do sebe in ko si ti sama s sabo, si lahko iskrena do sebe. Ko si z drugimi, je že interakcija. Ampak če ti iskreno misliš, da nekaj ni dobro, lahko to iskreno tudi poveš
Če pa oceniš, da situacija temu ni primerna, pa pač rečeš, da si nevtralen. Pa nisem benmu nič rekel, ne dobro, ne slabo. In si zaščitil svojo iskreno, sebe, svoj jaz, svojo božansko energijo si zaščitil. In če to delaš, Prakticiraš, če to prakticiraš, pol si čist. Pol, ko pride do jebe, on reče, ti si pa tako naredil, ja pa nisem. Nisem. Meni doskrat ljudje očitajo določene stvari, pa jaz rečem, čak malo, jaz sem bil zraven. Kaj ti meni govoril, če sem bil zraven? Tebe sploh tam ni bilo, pa več veš, kaj jaz. Ja. Ampak dokler sem bil v negativni energiji, sem vse verjel. On mi je rekel, ne, zanj si pa tako rekel, in jaz sploh nisem vedel, kva sem takrat rekel, in sem dopustil. Dopustil, da je temu tako. Ja, ker se nisem hotel kregati. Pa je obveljala nekaj, kar ni bilo res. Lahko je pa tudi bilo, a zastopaš, da jaz ne vem. Ja. Ker ko si v negativni energiji, ti realno nimaš bolj, ka si, ne. Zdaj, če si ti v enki, je hendlaš, pa tam do 5 še hendlaš, si pa ti v 9, če me zastopaš. Pa po drugem avtomatu delaš in tudi ne... Tako, imaš pa ti svoj svet, vsak od nas živi v svojemu filmu, vsak ga gleda tako, kakor ga on vidi. In je tvoja realnost totalna nerealnost. Totalna, mislim, če si zelo delač. Če si zelo delač. V kjerokoli smer v resnici. Kjerokoli smer, ja. Veš, tako da lahko zaključiva z ljubeznijo, kaj v končni fazi je, a ne? Ker ljubezen, kot jo jaz vidim, kot božanska ljubezen, je, imaš ti enega rad, pa si z njim, pa se pa skregaš, pa ga sovražiš, pa ga nisi imel rad. Pol je to zemeljska ljubezen. Pol smel ti njega rad zaradi tega, ker je on ti bil všeč, ker ti je to dal, ker ti je to naredil, ker ga imaš rad na materialni ravni. In ko pride do jebe, če si ga imel takrat 100% rad, pa ga boš takrat 100% jebu. Tukaj vidiš pare, ki se ločijo, in bolj, ki so se imeli radi, bolj se pol slabš grejo na razen. Slabš grejo na razen. Zaradi tega, ker je ta energija, te ljubezni se mora dati na razen, ampak ona je ena. In pol šopa in je pri enemu 100% pa je tam zmanjka, pa je pri drugemu 100% pa je zastopaš, ti se kregaš in pol, ko nimaš več energije, boli me dupe za vse. In butneš vse tja. In on, kaj vse dubu, ne bom imel zdaj tega tvojega, prej sva se kregala, kdo imel avto, evo mojega, ne bom imela. Mislim, ker ko gledaš, kako se te energije, ta avto je zdaj neka energija, mislim, ne vem, kako bi ti razložil, ampak enostavno je to tako. Če pa imaš ti božansko ljubezen, pol je pa ta nula, pol pa ti dopuščaš, pol tam imam jaz pač rad, a slepa, a zgrda, a si taka, a drugačna, ali jutr tako, pojutrišnja tako, pač jaz tam imam rad. Na nekem drugem. Ja, zaradi tega, ker enostavno si rečem tako, a ne, če si v pozitivni energiji, se imamo itak fajn. Če si pa v negativni energiji, ti moram pa pomagati. Se pravi, v principu, da ni ljubezen, da da vsak
skozi 100%, ampak Ja. da ko da nekdo lahko samo 20, da drug tistih 80, da skupaj Tako, pridete do 100. tako. In pol tudi, ko gledaš odnose, ki niso v ravnotežju in tebe tam neki mot, moš pogledati, kje imaš zdaj ti ta primanjkljaje. Ko ti nadoknadiš svoj, ti ne rabiš na tem nič delati. Ti sam svojega nadoknadiš. In na ga se spusti. Ni šans. Ni, jaz ti to iz izkušenj govorim. Ko se daš ti v dobro energijo, je tvoja okolica v dobri energiji. Tvoji otroci v Tu dobri energiji. vibriraš in to se Ti to vibriraš. Ja, in to se da dokazati, to se da Ja. vse povedati, pokazati, kakorkoli. In bom rekel tako, da ljubezen v duhovnem svetu je nekaj drugega kot ljubezen v materialnem svetu. Absolutno. To sem hotel pač, tem sem hotel zaključiti, pač z ljubeznijo kot tako. Pa imamo temo za naslednjič. Ja. Ja, z ljubeznijo pa mogoče, da kar nekako bi si želela, da vsi pridejo do te nule. Ja. In da spoznajo sebe, pa da imajo, da dosežejo ta notranji mir. Pol bo toleranca, pol bo pač možnost za napredek, pol bo vsak delo tisto, kar želi delati. Rade volje bo pomagal. Ko ne bo pripravljen pomagati, se bo nekam dal. Bo tudi iskreno lahko to povedal, a ne? Pa tudi če se bo vlegel, mu nav noben težil. Ja, ki bo prišel vprašati, pa mu bo ta rekel, ne, jaz sem kul, mu ne bo težil, pa bo razumel, da je tako povedal, kakor je. Da ne boš imel nekega dvoma, da je nekaj za Danes, tem. ko pa stalno nismo iskreni ne do sebe, Ja. tem tudi nismo iskreni do drugih. Celo, če smo iskreni, ne, ko smo še majhni, smo iskreni, pa ga fašeš zelo hitro. Ja. Ja, takoj. Najprej, kar ti porežejo iskrenost. Vidiš, in ko nimaš več, ko nisi iskren do sebe, tem pač nisi do drugih in si avtomatično dovzeten za negativne energije. Wow. To je to. Ful dober pogovor. Hvala, ker si pač delil tole vse z mano. Meni pač Ja, super, upam, da ti ful je bilo novih všeč, stvari. da bo še komu všeč, Absolutno, sploh ne da dvomim. bomo nadaljevali, če bo komu všeč, naj povejo. Kritike pa me ne zanimajo. Ja, tako. To pa vsak zase tudi, a ne? Ja. Tako da hvala, Miro. Okay, hvala tebi. Mi pa se poslušamo. Upam, da ste uživali v današnji epizodi. Ja, ful dober. Mislim, res. Meni je bilo pač tako dobro. Propadla sem noter v to debato čist. Še tako še vsaj 10 pod tem bi lahko odprla.